Torej, pričenjam 19. redno sejo mestnega sveta mestne občine Ptuj, ki sem jo sklicala na podlagi 23. člena statuta mestne občine Ptuj in 21. člena poslovnika mestnega sveta. Torej, lep pozdrav vsem navzočim. Ugotavljam, da je na 19. redni seji sveta navzočih 27 svetnikov, s čimer je na podlagi prvega odstavka 44. člena poslovnika in 10. člena statuta podana sklepčno seje. Svet lahko nadaljuje z delom in veljavno sprejema odločitve. Mestni svet na podlagi prvega odstavka 30. člena poslovnika mestnega sveta obveščam, da so zaradi zadržanosti in drugih neodložljivih obveznosti svojo odsotnost današnje seje predhodno napovedali in upravičili Tatjana Vavpotič Zemljič, kasneje pa je svoj prihod na sejo sveta napovedala Helena Nojdaver. Pred obravnavo dnevnega reda vas seznanjam, da se današnja seja slikovno snema, posnetek si lahko gledate v okviru programske sheme PTV. Z vabili na današnjo 19. sejo sem predlagala 19 točk možnega dnevnega reda. Vabilo in pripadajoče gradivo je bilo v četrtek 8. oktobra objavljeno in dostopno na spletni strani mestne občine Ptuj in na portalu Svetniki, prav tako je bilo vsem vabljenim posredovano po elektronski pošti. Gradivo za 11. in 18. točko pa je bilo objavljeno v petek 9. oktobra. Ker ni drugih predlogov za spremembe in dopolnitve z vabili predlaganega dnevnega reda, predlagam za 19. redno sejo sveta sprejem naslednji dnevni red. Točka 1 predlog zapisnika pod A 18. redne seje, pod B 3. dopisne seje. Točka 2 predlog odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2020. Točka 3 predlog odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2021. Točka 4 pobude in vprašanja. Točka 5 predlog poslovnika mestnega sveta mestne občine Ptuj. Točka 6 osnutek sprememb in dopolnitev statuta mestne občine Ptuj. Točka 7. Predlog odloka o ustanovitvi javno vzgojno izobraževalnega zavoda osnovna šola dr. Ljudevita Pivka Ptuj. Točka 8. Predlog slepa o ugotovitvi javnega interesa za ustanovitev in podelitev brezplačne stavbne pravice na nepremičninah katastrska občina 392 Krčevina pri Ptuju, parceli 567/13 in 567/16 v lasti mestne občine Ptuj. Točka 9. Predlog sklepa o spremembi sklepa o izdaji soglasja k vrsti in številu oddelkov ter število otrok v oddelkih vrtcu Ptuj za šolsko leto 2021. Točka 10. Predlog sklepa o soglasju k sistemizaciji delovnih mest vrtcu Ptuj za šolsko leto 2021. Točka 11. Predlog sklepa o uskladitvi cen programov predšolske vzgoje vrtcu Ptuj. Točka 12. Predlog sklepa o določitvi najmanjšega števila otrok, ko je vrtec dolžan začeti oziroma končati poslovni čas. Točka 13. Predlog sklepa o spremembah sklepa o sprejemu cenika uporabe in načinu oddajanja šolskih telovadnic osnovnih šol v mestni občini Ptuj. Pod točko 14. imamo predlog sklepa o potrditvi pod A investicijskega programa ureditev površin za kolesarja na Rogozniški cesti in pod točko B načrt razvojnega programa. Pod točko 15 imamo predlog sklepa o ugotovitvi javne koristi zaradi interesa odkupa oziroma razlastitve zemljišč za potrebe izgradnje nove cestne povezave iz Slovensko-Goriške ceste do območja OPPN LV20. Točka 16. Predlog sklepa o prodaji nepremičnin katastrska občina 400 Ptuj, parcela 1880/4, 1881/4 in 1883/7. Točka 17. Predlog sklepa o prodaji poslovnega prostora mestni trg 3 Ptuj, katastrska občina 400 Ptuj, stavba 3014, del stavbe 3. Pod 18. imamo volitve imenovanja. Po točko A je predlog sklepa o določitvi kandidatov za sodnike porotnike okrožnega sodišča na Ptuj iz območja mestne občine Ptuj. In po točko B predlog sklepa o soglasju k imenovanju direktorice javnega zavoda zdravstveni dom Ptuj. In pod točko 19 informacije. Pod informacije ste dobili dokončno poročilo nadzornega odbora mestne občine Ptuj izvedbi nadzora projekta izgradnja sekundarne fekalne kanalizacije, fekalna kanalizacija sodnice Suha Veja. Ima kdo pripombe na predlagani dnevni red? Ugotavljam, da ne. Torej, glasujemo o predlogu dnevnega reda. Ugotavljam navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno sprejel predlagani dnevni red. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, predlog zapisnika 18. redne seje. Ima kdo pripombe na predlog zapisnika? Ugotavljam. Ja? Metka? A ja, ok, ker si mi tak smisel, da mi mahaš. Ok, torej ne, torej ugotavljamo navzočnost na seji.
Niste še vsi, stisnite. Ja, večkrat boljše, večkrat upremalo. Prej je vse delalo, tako da zdaj ali namerno kdo ne stiska, ali ok, glasujemo. Glasujemo. Ker vas je 28 zdaj. Ugotavljam, da je predlog zapisnika soglasno sprejet in pod B imamo še imamo, aha, tretje dopisno sejo. Torej, želi kdo tu besedo? Ne? Torej, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Kdo mi je stiskal? Ne, se ne drugo, ali če je namerno, ali komu ne dela. Ne, res tisne. Ugotavljam, da je zapisnik soglasno sprejet. Torej, druga točka dnevnega reda, to je predlog odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2020, pisna stališča delovnih teles, odbor za okolje in prostor, gospodarsko infrastrukturo, odbor za družbene dejavnosti in odbor za socialno varstvo, zdravstvo in kulturo soglasno podpirajo predlog odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine Ptuj za 2020. Odbor za gospodarstvo z večino glasov podpira predlog odloka o spremembah odloka proračunu za mestne občine Ptuj za 2020. Odbor za finance soglasno podpira predlog odloka in hkrati pripravljalcu gradiva nalaga, da dosje mestnega sveta pripravi pisno obrazložitev stroškov investicijskega vzdrževanja, ki se nanaša na poslovni prostor mestni trg 4 Ptuj. Odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo soglasno podpira predlog odloka, hkrati pripravljalcu gradiva nalaga, da dosje mestnega sveta pripravi dodatno pisno obrazložitev stroškov na postavki 738 športno turistično izobraževalno rekreacijski center na Ptujskem jezeru. Statutarno pravna komisija se v okviru svojih pristojnosti seznanila s predlogom odloka, predlaganemu rebalansu nima pripomb in predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Komisija ugotavlja, da gradivo vsebuje vse skladu z zakonom in poslovnikom določene priloge. Dodatni obrazložitvi zahtevani strani odbora za finance in odbora za splošne zadeve in lokalno samoupravo sta bili objavljeni gradivo za mestni svet in posredovani vsem svetnikom po elektronski pošti v petek 16.10. Ker k predlogu odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2020 ni bilo vloženih amandmajev, prehajamo na predstavitev ter razpravo o rebalansu proračuna za 2020. Besedo dajem vodji financ Benjaminu Panikvarju. Hvala za besedo, lepo zdrav vsem prisotnim. Mestna občina Ptuj se je v letošnjem letu odločila že za drugo spremembo proračuna, tako da sedaj predlagamo drugi rebalans proračuna in sicer so razlogi za ta rebalans povečanje vrednosti treh investicij, ki jih izvajamo oziroma so trenutno v izvedbi. To gre za investicijo izgradnja sekundarne fekalne kanalizacije za 350 000 evrov, investicijsko vzdrževanje cestne infrastrukture se povečuje za 283 000 evrov ter novogradnje rekonstrukcije vodovodnega cevovoda povečujemo za 258 000 evrov. Poleg tega še uvrščamo v proračun nekatere nove postavke in sicer so to prizidava z rekonstrukcijo energetsko sanacijo osnovne šole Mladika, druga faza, znesko 3 000 evrov, rekonstrukcija ostrešja osnovne šole Olge Meglič, znesko 11 000 evrov, razkožila za roke in prostore 10 000 evrov ter strošek predčasnega odplačila kreditov 37 000 evrov. To so dejansko vsebinski razlogi za predlog drugega rebalansa proračuna. Poleg tega pa ostale postavke usklajujemo z dejansko realizacijo do danes in pa predvideno realizacijo do konca leta. Tako da na podlagi vseh teh predpostavk predlagamo višino proračuna v znesku 30 552 000 evrov, kar je 5 706 000 evrov manj od prvega rebalansa proračuna oziroma znižanje za 15,7%. Skladno s temi spremembami izkazujemo v bilanci prihodkov in odhodkov načrtovane prihodke v znesku 26 131 000 evrov, to je 3 538 000 evrov manj, kot je bilo načrtovano v rebalansu proračuna, odhodke pa v znesku 29 952 000 evrov, to je 5 254 000 evrov manj oziroma 14,9% manj, kot je bilo načrtovano v rebalansu proračuna za leto 2020.
Če podrobneje pogledamo, katere postavke so doživele največjo spremembo, vidimo, da se načrtovani prihodki zmanjšujejo v skupnem znesku 3 milijone 538 tisoč evrov. Največjega znižanja so deležni transferni prihodki in sicer za 1 milijon 996 tisoč evrov. To je 40% znižanje. Tukaj gre za največji delež transferni prihodkov, ki so bili namenjeni investiciji odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju reke Drave, v skupnem znesku 1 759 000 evrov. Znižujemo pa tudi kapitalske prihodke za 1 593 000 evrov. To je 64,7% znižanje. In sicer gre tukaj za nerealizirano menjavo zemljišč v Rogoznici in Žabjaku, ki je bila načrtovana v znesko 750 tisoč evrov, ter nekatere nerealizirane prodaje. Poleg tega, da smo te prihodke bistveno znižali, pa so nekateri prihodki načrtovani v višjem znesku. Tukaj vidimo, da je najemnina za gospodarsko javno infrastrukturo povečana za 91 tisoč evrov, ravno tako davek na dediščine in darila v znesko 76 tisoč evrov. Drugi prihodki od premoženja, tukaj gre za podeljene stavbne pravice za izgradnjo telekomunikacijskih vodov v znesku 52 tisoč evrov ter turistična taksa v znesku 46 tisoč evrov, ki je bila v prvem rebalansu deležna znižanja zaradi epidemije, ampak smo videli, da se je dejansko nekaj te turistične takse tudi nabralo in sedaj povečujemo to realizacijo oziroma načrtovane prihodke. Pri odhodkih ravno tako večje zmanjšanje in sicer, ker ni prišlo do izvedbe največje načrtovane investicije odvajanja in čiščenja odpadne vode, le to znižujemo za 2 milijona 768 tisoč evrov oziroma delež od 90,2% načrtovane porabe. Ravno tako znižujemo načrtovane vrednosti za regionalne kolesarske povezave za vse štiri odseke in sicer skupne znesko 256 tisoč evrov ter rekonstrukcijo Slovensko-Goriške za 370 tisoč evrov. Skladno vsemi temi spremembami se bo mestna občina Ptuj tudi zadolžila v nižjem znesku od načrtovanega, tako da je sedaj v drugem rebalansu načrtovano zadolževanje v skupnem znesku 2 milijona 524 tisoč evrov ter odplačilo dolga v znesku 600 tisoč evrov. Skladno vsemi tremi računi se izkazuje zmanjšanje sredstev na računih v znesku 1 milijona 822 tisoč evrov, ki pa bo pokrito iz stanja sredstev na računih preteklega leta, ki je znašalo dobrih 2 milijona 300 tisoč evrov. To je nekaj bistvenih podatkov iz drugega rebalansa proračuna. Hvala. Redo, hvala lepa. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati? Milan Klemenc. Hvala lepa. Po pregledu teh postavk v rebalansu proračuna zasledim kar nekaj novosti. Zaskrbi me predvsem dejstvo, da vidim, da smo se odločili v teh težkih časih nameniti sredstva za tiste, ki so že mogoče stoletja na čakanju, pa jih tudi ne bi nič bolelo, če bi še počakali kako leto. Govorimo o arheološkem najdišču, oziroma arheoloških depojih odprtega tipa, predvsem z enega drugega vidika, da ne bo kakršne koli pomote. Ne gre to za to, da se ta zadeva ne sme izvesti, pa da se proti temu. Apsolutno se mora izvesti, ampak ko bo čas primeren za to. Dejansko smo pred stanjem, ki bojo naše občanke in občane dejansko zelo, zelo udarilo po denarnici. Dejansko moramo se zavedati, da od jutrišnjega dne vsi vemo, kaj nas čaka, ne vemo, kaj bo še naprej. Torej, da pa že kar naprej namenjamo neka sredstva v zadevah, ki so pač mogoče v prvi fazi, se v tem delu nekega pomena, ki se lahko izvede kasneje, ko bo časi malinkost boljši kot ta trenutek, bo seveda v vsakem primeru lažje ta sredstva nameniti, ki so tu, zdaj ta trenutek planirana v ta socialni transfer. Predvsem zaradi tega, da se moramo zavedati, da je Republika Slovenija pod drugem členu ustave socialna država, ne pa Dedek Mraz, ne? Tako da bo treba v tem delu tudi na to malo gledati. Predvsem potem, ko bomo prišli do točk 9, 10, 11 in 12, takrat bomo se potem lahko ozrli na ta del, kje bi lahko iskali sredstva, ampak tistem pa malo več kasneje.
Moram reči tudi to, da me zelo skrbi eno dejstvo, da smo dolgo in široko debatirali, predvsem tudi v medijih je bilo med drugim izpostavljeno EPK. Mi ga zopet kar vlečemo naprej, rekli smo, da bomo delali z lastnimi sredstvi, z lastnimi ekipami, ki so pri nas, na mestni občini Ptuj, ampak vidi, mi še kar prenašamo sredstvo v višini 64 000 evrov. Jaz nisem vedel, da 64 000 evrov košta 5 prevodov, pa ne vem kaj še vse. Ampak glejte, to so spet sredstva, ki jih lahko namenimo dejansko za kaj bistveno, bistveno bolj sprejemljivega, kot pa je v tem primeru to. Da ne govorim sveda o materialnih stroških gledališča in tako naprej. Sicer o teh zadevah smo debatirali tudi že na odborih, ampak očitno je, da nekakor se psi laja, karavana gre pa naprej. Hvala. Hvala. Želi še kdo? Štefan Čelan. Torej, v imenu svetniške skupine, lepo zdrav, draga županja, sodelavka, sodelavci, svetnice, svetniki. Kar se tiče naše svetniške skupine, se zavedamo, da je proračun živa stvar, rebalans proračuna pa mrtva stvar. Zato predlagam, da prekinemo razpravo o rebalansu in glasujemo. Hvala. Rajko Fajt. Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Jaz bi samo vprašal nekaj, ker recimo tam je bila postavka za razkužila, ne, kar v visokem znesku. Glede na to, zdaj sem ravno poslušal po radiju, torej omejitev gibanja med 21. in 5. uro zjutraj, pa me zanima, županja, so kje predvidena, oziroma ti imaš to možnost, da prilivaš določena sredstva, kaj če se zgodi, da tako kot je predlagano, da se omeji tudi transport, da se organizira, da ne bo občina, bom rekel, da je ne bomo dol zaprli, da se organizira delo doma. In me zanima, če imate predvidene nekje sredstva, da v primeru, torej, če pride do pandemije, da bomo inštitucije dol zaprli, mi smo že prešli na to obliko dela, če so kje rezervirana kakšna ali pa predvidena sredstva, da se bo recimo ljudem omogočilo, da bodo delali od doma. Zdaj videli ste tam recimo, ne vem, ministrstvo je dalo 4 milijone za določeno informacijsko opremo za zaposlene in za dijake. Ne? Torej, v prejšnjem obdobju, ko je bilo marca do maja, so tisti, ki so delali od doma, recimo vsaj za izobraževanje, lahko povem, dobili 2 evra neobdavčeno, torej za materialne stroške, ne, če so jih imeli doma, torej če so uporabljali svojo programsko opremo in tak dalje. Torej preventivno, se pravim, da slučajo, da nas dol zaprejo, da ne bo občina, bom rekel, tudi dol zaklenjena, ker vemo, da je to inštitucija, ki na nek način more živeti. In torej, če je tukaj predvideno, ker je ta rebalansu za razpožila. Ta rezerva je vedno v proračunu, mi tudi pripravljamo. Danes smo razdelili delo v 2 smeni, delno bo tudi od doma. Je dejstvo, da moramo pridobiti licence, dejstvo je, da moramo to prijaviti na MJU. MJU nam je že večkrat povedal, da so zdaj zelo obremenjeni, da ene stvari tečejo počasneje. Mi se bomo temu prilagodili in bomo pač omogočili tudi delo od doma. Tako da delamo na tem. Drugače sredstva so pa znotraj proračuna za to na voljo. Covid postavko imamo pa za razkožila, pa to, če bi slučajno država kdajkoli kaj vračala, da imamo posebej na posebni postavki, da točno vemo, kar je, ker tu so tudi javni zavodi. Mi smo zdaj se odločili, da gremo v centralno naročilo za tiste javne zavode, katerim plačujemo materialne stroške in smo zato odprli tudi posebej postavko, zato da se jasno vidi transparentno, kaj in zakaj nabavljamo pa za koga. No, ker se ravno to, če bo treba kakšne licence ali pa kaj takega nabavljati, bo tudi treba denar, ki ga bomo imamo mogoče potem dobili nazaj. Ne? Ja, tako da to imamo, to Janez tudi striktno v sebe leži, kar gre zaradi COVID-a, tako da imamo to vse porihtano. Drugače pa licence smo pa tudi že naročili, zdaj za začetek upamo, da bomo jih hitro dobili. Še kdo želi tu razpravljati pri rebalansu? Ok, ugotavljam, da ne. Torej, če ni več razprave, zaključujem in predlagam, da glasujemo na naslednjem predlogu sklepa. Mestni svet mestne občine Ptuj sprejme predlog odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2020 s pripadajočimi prilogami predloženem besedilo. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo.
Okay. Zaključujem razpravo. Ugotavljam, da je sklep sprejet za večino glasov. Prehajamo na tretjo točko dnevnega reda, to je predlog odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2021. Vsi odbori ocenjujejo, da je predlog proračuna ustrezna podlaga za 30-dnevno javno razpravo. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo hkrati predlaga, da se pri pripravi proračuna upošteva zmanjšanje bonitete Rogajke za 25% letno v obdobju naslednjih 4 let. Odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo soglasno predlaga pripravljalcu proračuna, da ob naslednjem sprejemanju proračuna zaradi obsežnosti gradiva sprejem proračuna izvede na seji, ki bo namenjena samo obnovi proračuna. Statutarno pravna komisija se seznanila s predlogom odloka, na njima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu obravnavo in sprejem. Komisija predlaga, da županja posreduje predlog proračuna v 30-dnevno javno razpravo. Danes bomo glede na določbe 91. člena poslovnika mestnega sveta na seji najprej prisluhnili predstavitvi predloga proračuna, opravili splošno razpravo, na to pa bomo odločili v predlogu sklepa, da se predloženemu predlogu upravi javna razprava. Torej, najprej dajem besedo vodji financ, Benjaminu Panikvarju. Hvala za besedo. Kot veste, proračun akt države oziroma občine, s katerim so predvideni prihodki, prejemki, odhodki, izdatki, za obdobje enega leta, pri čemer mora biti proračun uravnotežen med prejemki in izdatki. Pri pripravi predloga odloka o proračunu mestne občine Ptuj za leto 2021 smo izhajali iz določenih izhodišč in predpostavk za pripravo predloga proračuna in sicer smo upoštevali, da so sredstva namenjena financiranju funkcij občinskih organov za izvajanje njihovih nalog in druge namene, ki so opredeljene z ustavo, zakoni in občinskimi predpisi. Pri tem smo upoštevali tudi načeli učinkovitosti in gospodarnosti. Pri sami tehnični izvedbi nam je v pomoč proračunski priročnik, ki ga pripravi Ministrstvo za finance in sicer je bil pripravljen za leti 2021 in 2022, ne vsebuje pa bistvenih sprememb v primerjavi s preteklimi leti. Poleg tega je pa bila upoštevana tudi napoved gospodarskih gibanj Urada Republike Slovenije za makroekonomske analize in razvoj, ki v tem letu napoveduje kar krepek padec brutodružbenega produkta in sicer deležu 6,7%, v prihodnem letu je napovedana rast v odstotku 5,1, raven pred epidemijo pa predvidena šele v letu 2022. Upoštevane so bile tudi nekatere načrtovane politike mestne občine Ptuj, ki se v primerjavi s preteklim letom niso spremenile in sicer naj tu navedem samo nekatere in sicer mesto po meri občanov, enakomeren razvoj vseh četrtnih skupnosti, celostno urejanje cestne infrastrukture, socialna uravnoteženost proračuna, ureditev mestnega jedra in njegovo oživljanje. Skladno s temi politikami in izhodišči, mestna občina Ptuj določa višino proračuna v znesku 35 milijonov 981 tisoč evrov. To je 5 milijonov 429 tisoč evrov več, kot je bila določena oziroma ravno prej sprejeta višina v drugem rebalansu proračuna za leto 2020. Ta delež je tudi večji za 341 tisoč evrov od sprejetega proračuna za leto 2020, ki smo ga sprejeli v decembru leta 2019. Če pogledamo podrobneje, vidimo, da je v bilanci prihodkov in odhodkov izkazan proračunski primanjkljaj v znesku 6 milijonov 92 tisoč evrov, ki izhaja iz načrtovanih prihodkov v znesku 29 milijonov 340 tisoč evrov, ter odhodkov v znesku 35 milijonov 432 tisoč evrov. Če podrobneje pogledamo sestavo prihodkov v naslednjem letu, vidimo, da največji delež predstavljajo davčni prihodki in sicer v znesku 16 milijonov 939 tisoč evrov, kar predstavlja 57,73% vseh načrtovanih prihodkov. Največji delež teh prihodkov predstavlja dohodnina, ki je v proračunu za leto 2021 načrtovana v znesku 13 milijonov 235 tisoč evrov. To je 45,1% vseh načrtovanih prihodkov mestne občine tudi v naslednjem letu in je načrtovana v enakem obsegu, kot je
bila dejansko načrtovana v letu 2020, se bo pa ta dohodnina minimalno zvišala ob obravnavi proračuna, ki bo sledila javni razpravi, ker je bila sprejeta višja povprečnina za slabe 4 evre. Poleg tega je še tukaj večji prihodek na domestilu za uporabo stavbnega zemljišča in sicer znaša ta 2.900.000 evrov, od tega se na nadomestilu za pravne osebe nanaša 1.800.000 evrov, na nadomestilu za fizične osebe pa 1.100.000 evrov. Davčnim prihodkom sledijo transferni prihodki, ki v skupnem deležu predstavljajo 20,75% načrtovanih prihodkov. Tukaj so načrtovani transferi za 3 večje investicije, ki jih mestna občina Ptuj načrtuje v naslednjem letu. In sicer za odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Drave načrtujemo transfer znesko 3.240.000 evrov, za revitalizacijo stare steklarske in Vrazovega trga s pripadajočimi ulicami 931.000 evrov ter za regionalne kolesarske povezave odsek 1 Ptuj-Juršinci ter odsek 2 Ptuj-Hajdina-Kidričevo-Majšperk skupaj 327.000 evrov. Sledijo nedavčni prihodki v znesku 5.196.000 evrov, kar predstavlja 17,71% vseh prihodkov. Tukaj največji delež predstavlja najemnina za gospodarsko javno infrastrukturo v skupnem znesku 1.968.000 evrov, kar je 4,5% več kot v letu 2020. To povečanje je posledica vlaganj v infrastrukturo v tem letu, predvsem na področju kanalizacije. Iz nedavčnih prihodkov pa v naslednjem letu izločamo tudi finančno jamstvo, skladno s sklepom mestnega sveta o pričetku zapiranja deponije Cerogajke. Kapitalski prihodki so načrtovani v znesku 1.800.000 evrov, tukaj gre za realno načrtovanje prodaje v znesku 250.000 evrov, 750.000 evrov pa se nanaša na načrtovano menjavo zemljišč v Rogoznici in Žabjaku za ureditev športnih površin v Žabjaku. Na področju prejetih donacij načrtujemo 107.000 evrov prihodkov, od tega načrtujemo 75.000 evrov prihodkov od Fundacije za šport za 2 investicije, ki sta načrtovani na področju športa in sicer ureditev atletskega stadiona. Načrtujemo prihodek v znesku 50.000 evrov ter ureditev namakanja na športnih igriščih v Grajeni. Načrtujemo prihodek v znesku 25.000 evrov. Pri odhodkih vidimo, da največji delež predstavljajo investicijski odhodki in sicer 14.500.000 evrov, kar predstavlja 40,92% vseh načrtovanih odhodkov. To je dejansko 68% zvišanje v primerjavi z sprejetim rebalansom proračuna. Tekoči transferi in tekoči odhodki so načrtovani nekje na podobni ravni, najmanjši delež pa predstavlja investicijski transferi v znesku 1.491.000 evrov. Če pogledamo razdelitev po neposrednih uporabnikih mestne občine Ptuj, vidimo, da 18.925.000 evrov porabe sredstev načrtuje oddelek za gospodarske dejavnosti, to predstavlja 52,6% celotne višine proračuna. Temu sledi oddelek za negospodarske dejavnosti v znesku 10.344.000 evrov oziroma v deležu 28,75%. Vsi ostali neposredni uporabniki pa načrtujejo bistveno manjšo porabo. Drugi račun splošnega dela proračuna je račun finančnih terjatev in naložb. V njem je načrtovano prejeto vračilo danih posojil in prodaja kapitalskih deležev v skupnem znesku 64.000 evrov. Od tega se slabih 27.000 evrov nanaša na prodajo vrednostnih papirjev, ki jih mestna občina Ptuj v preteklosti ni prodala in sicer gre tukaj za načrtovano prodajo delnic, obveznic in pa investicijskih kuponov, ki jih je mestna občina Ptuj pridobila v postopkih dedovanja in dejansko ne pomenijo bistvenega deleža v lastništvu teh
kapitalskih naložb. Zaradi tega je tudi priloga proračuna letni načrt prodaje finančnega premoženja. Naslednji račun splošnega dela je račun financiranja, v katerem je izkazano načrtovano zadolževanje v znesku 5 milijonov 904 tisoč evrov in sicer za investicije načrtovane v proračunu, ki jih bomo videli v nadaljevanju. Skladno s temi tremi računi je načrtovana sprememba stanja sredstev na računih ob koncu leta, ki v negativnem znesku in sicer v znesku 671 tisoč evrov. Ta negativni delež bo pokriti stanja sredstev na računih na dan 31.12. preteklega leta, ki je načrtovano v znesku 750 tisoč evrov. Zdaj, če pogledamo te najpomembnejše projekte, ki so načrtovani v proračunu, da preskočimo malo denis. Vidimo tu relativno majhen fond pisave. To je namerno tak majhen, da vidimo, da vidite, da je dejansko mestna občina Ptuj v tem letu vrstila zelo veliko število projektov, da je ta proračun zelo investicijsko naravnan. Znesek teh investicij znaša skupaj slabih 13 milijonov evrov. Zdaj, če pogledamo, kje so te največje investicije, vidimo, da je odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju reke Drave načrtovano v znesku 4 milijona 646 tisoč evrov, revitalizacija stare Steklarske in Vrazovega trga s pripadajočimi ulicami 1 milijon 891 tisoč evrov, prizidava za rekonstrukcijo in energetska sanacija osnovne šole Mladika 1 milijon 200 tisoč evrov, investicijsko vzdrževanje cestne infrastrukture 1 milijon 50 tisoč evrov, rekonstrukcija strešja osnovne šole Olga Meglič 650 tisoč evrov ter še kar nekaj projektov v okvirnih vrednostih okoli 300 tisoč evrov. Skladno s tem pa, kot že omenjeno, je tudi načrtovano zadolževanje v znesku 6 milijonov evrov. Preostali sestavni deli predloga proračuna so še načrt razvojnih programov, v katerem so načrtovani izdatki za investicije v prihodnjih 4 letih, kadrovski načrt, v njem ni načrtovanih sprememb zaposlenosti glede letošnjega leta, tako ostaja načrtovanih 72 zaposlenih in en pripravnik. Sestavni del je tudi letni program prodaje finančnega premoženja. Mestna občina Ptuj za leto 2021, kot že omenjeno, je tudi vključen v račun finančnih terjatev in naložb v znesku 26 tisoč evrov. Potem načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem mestne občine Ptuj za leto 2021, ki vsebuje načrt pridobivanja in razpolaganja, to pomeni vsak prenos spremembe lastninske pravice na tem premoženju, in pa načrt ravnanja s premičnim premoženjem mestne občine Ptuj za leto 2021. Tako ta predlog proračuna vsebuje vse obvezne sestavine in na podlagi vsega navedenega predlagamo sprejem predloga odloka proračuna mestne občine Ptuj za leto 2020, ter sprejem sklepa o izvedbi javne razprave o predlogu proračuna mestne občine Ptuj za leto 2020. Hvala lepa za izčrpno predstavitev. Odpiram splošno razpravo. Kdo želi razpravljati? Ne vidim želje po razpravi. Je? Dajte prosim malo bolj nam tak luči v svetijo, da nič prav ne vidimo, tako da ali pa se dajte oglasiti, no? Pa malo bolj... Hvala za besedo in lep pozdrav vsem v tej dominikanske dvorane. Jaz bi se dotaknil samo tiste postavke cestna infrastruktura in bi samo opozoril na to, pač kar želijo tudi občani, naj se zajame obnova zelo slabih cestišč in ulic v mesto in malo bi tudi lahko razmišljali za ureditev krožišč, ki je bilo že velikokrat omenjeno, da bi jih mogoče uredili z neko tematiko in bi tako bili tudi lahko bolj zanimivi za razvoj turizma in obiskov ljudi, ki si jih tako želimo. Potem pa še na en segment bi mogoče opozoril, kar je tudi zelo vidno in že dolga leta ureditev mestnega jedra z fasadami, posebno tam, kjer so
te zapuščeni prostori, ali bi rekel neuporabljeni, da bi jih pač, vem, da občina ne more proti lastništvu nič, ampak vseeno bi se mogoče tudi lahko našlo kakšno namensko oživitev teh prostorov, kot je na primer bivši Beli križ ali pa še nekaj takih stav bi se lahko našlo, ki bi v mestu lahko imeli primerno uporabno. Zdaj, sicer smo v takem času, ko bi nekdo rekel, zdaj itak ne pride poštev, ampak bodimo optimisti in pričakujemo tudi boljše čase. Hvala. Hvala, Andrej Čuš. Za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. V naši listi bom rekel, da podpiramo vsa vlaganja v osnovno infrastrukturo, tako do ureditve kanalizacije, cest, varne šolske poti, javne razsvetljave in veseli nas, da je v to kar veliki meri tudi zajeto v proračunu. Prav tako investicije na področju osnovnih šol Olge Meglič in pa Mladika. Zdaj seveda pa sami vemo, v kakšni situaciji smo trenutno od danes naprej in vsaj en mesec, jaz upam, da res samo en mesec, bi pa mogoče dal nek apel ali pa predlog, da tudi mogoče v teh 30 dneh po opravljeni javni razpravi, ker seveda verjetno bo kar nekaj predlogov, da se še malo vsedemo pa pogovorimo. Sicer pa mogoče bi tako rekel, kot smo letos pomagali drobnemu gospodarstvu, obrtnikom. Zdaj, kar sem še prejšnji teden uspel malo razbrati tudi iz prispevka na PTV-ju, ki je bil upad prometa že v zadnjih tednih in jaz tudi ne vidim možnosti nekega hudega izboljšanja v začetku naslednjega leta, tako da bi mogoče tudi razmislili o tem, kako dodatno pomagati drobnemu gospodarstvu, ker jaz mislim, da bo ti ekonomski kazalci, ki bodo prišli po tem lockdownu, bodo nekaj mesecev zatem in to bo v drugem letu in kar nekaj ljudi sploh niti ne vejo, če bi še to odpirali naprej in delali. Tako da, mogoče v tej smeri kaj razmisliti. Hvala lepa. Hvala. Še kdo? Štefan Čelan. Torej, v imenu svetniške skupine, kar se tiče pripravljenega predloga proračuna, ocenjujemo, da je dobra osnova, seveda za to 30-dnevno javno razpravo. Bi se pa seveda pridružil kolegu Čušu in bi do konca razprave morda razmišljali, kako umestiti nekatere od teh danes še nepopolnoma imenovanih, nepredvidenih situacij in jih morda na simbolični ravni postaviti v proračun, ne vem, za 1000 evre, ne, da bomo jutri lahko s kakim rebalansom, pa da ima županja jutri neko možnost, da s prerasporeditvijo nekam neka sredstva urgentno prerasporedi. Ostalo pa je vredo z naše strani. Redu, hvala lepa. Še kdo? Marjan Kolarič. Ja, tudi z moje strani vsem lepo zdrav. Moram prvo reči, da je res osnutek pa predlog proračuna odlično pripravljen. Seveda, o zadovoljstvu bomo se lahko pogovarjali po vse vrednosti nekaj čez leto dni. Če bodo ta dela izvedena, takrat bomo lahko bolj zadovoljni. Ker vemo, da vsi postavke, ki jih je damo v gospodarstvu, se pol zmanjšujejo, in imamo zaradi tega velike probleme zaradi razpisa sredstev. Jaz upam, da bomo tokrat bolj uspešni, kot smo bili do sedaj in da se lahko ta dela tudi izvajalo. Rad bi pa samo na eno postavko upozoril, ni bilo povedano, ali pa ni povedano bilo premalo, glede pokopališča. Mi vemo, da se v te vežnici v naši svetniški skupini, pa tudi kolegi drugi, ki sedijo tukaj z mano, govorimo vsako leto, da bi se trebalo nekaj tu urediti in jaz upam, da bo vse tisto, da premaknemo že v tem letu, ki prihaja, da bomo začeli graditi tam vežica in ta prostor, ki se poslavlja ljudi, od tistih ljudi najbližjih. Ostalo še naj povem, ko gledam neke postavke, me moti zelo to, bomo samo eno postavko navedal tudi bi lahko kar več, kje sem gledal. Naprimer, programi športa, športni park Jezero, programi športa, ne, vemo, kaj so, in pol piše zdravo, nove gradne, rekonstrukcije, adaptacije, 100 000 evrov. Programi športa, pa adaptacija, pa neko dela, pač jaz
to ne morem li tako sprejeti, lahko bi to napisali kako drugače, to niso programe, vemo, kaj so programi športa. Ne? Tisti, ki se izvajajo športna dejavnosti tam. Vredo, vse to še lahko korigiramo. No, to treba malo spremeniti, pa tu imamo tudi eno postavko, ljubiteljska kultura, me kulturniki sprašujejo, na kakaj način je to, pa Magarija 11.500, dominikanski samostalni investicijska vzdrževanja, sanacija vlage, pa zonjanje ureditev. Tudi ta, take zadeve, okay. Dajte prosim to, daj se popravi, pa kako drugače napiše. Drugače pa pripravljavcu čestitam za odličen proračun. Hvala lepa. Še kdo? Dobro. Aha, Rajko Fajt. Ja, samo na kratko, zdaj, Marjan je že omenil, ne, vežico, oziroma tisto nadstrešnico, ki smo lani predlagali, pa mislim, da je to bilo soglasno tudi takrat potrjeno. Bi pa vseeno upozoril, ne, ne vem, da se v zobe dajemo ljudem tam za, ne vem, 7 kandelabrov, ki niso bili postavljeni za razsvetljavo, pa je lani bilo obljubljeno, ki? Da je to tako mala postavka. Kito, lahko, Marjan, pomagaj, ki točno. Govori, kaj je to za eno ulico. Tu v Vrabeljči vasi, gori, potegnjene so že, torej kabli so v zemlji, vse županja, če se spomniš lani, ko smo obravnavali, je ne vem, kdo je vehementno rekel, to je taki mali znesek, da ga bomo takoj rešili. Ampak gledajte, nezaupanje ljudi, pa slabo voljo, to vnaš. Tak, da, meni vodja drog... pa pravi bomo, tako da zavute njega za uhe vlekli naslednjič. Ne, mislim, to je za eno leto, ne, taki kandelaber, če gledamo, stane par 100 evrov, kabli pa so položeni. Pravi Andrej Trunk, da bo letos to rešeno, ker še ni zaključena investicija. Dobro, te pa bomo tako rekli. Naša svetniška skupina bo podprla predlog proračuna, če bo take drobne zadeve rešene. Upa to potrditi? Če ne ga bom pa jaz pol. No, če upa to potrditi, mesec ni časa, je. Seveda moramo to zvihati, okay. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Ok, ugotavljam, da ni več želje po razpravi, zato jo zaključujem in predlagam, da glasujemo naslednjem predlogu sklepa. Mestni svet Mestne občine Ptuj spreme predlog odloka o proračunu Mestne občine Ptuj za leto 2021 ter predlog odloka ocenjuje kot primerno podlago za izvedbo 30-dnevne javne razprave. Javna razprava začne teči z dnem objave predloga odloka o proračunu z vsemi dokumenti na spletni strani Mestne občine Ptuj. V času uradnih ur je gradivo proračunu dostopilo zainteresiranim na sedeže. To zdaj v tem trenutku ne bo možno, ker zapiramo upravo za javnost, je pa vedno na voljo preko spleta, po e-mailih, preko telefonov smo dosegljivi, pa bomo potem individualno za vsemi, če bi jih zanimalo, usklajevali, na kak način lahko dostopajo. Mestni svet Mestne občine Ptuj župani kot predlagateljici predloga proračuna nalaga, da do sedaj dane pobude in predloge delovnih teles ter predloge in pobude iz razprave na današnji seji Mestnega sveta ustrezno upošteva pri pripravi dopolnjenega predloga odloka o proračunu Mestne občine Ptuj za leto 2021. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je predlog sprejet z večino glasov. Tukaj še imamo eno nalogo in sicer pri proračunu decembra bomo morali ali pa tudi ne spet predložiti predlog o bonitetah glede Cerogajk. Za izdelovnega sestanka je bilo evidentno, da se plačilo oziroma brezplačni prevoz smeti ukine, da se stroški četrti oziroma vzdrževanja dvorane Jezero in Spuhla prenesejo na postavko četrti, kar smo naredili, in potem so ostale individualne bonitete, okoli katerih je bilo ogromno razprave in jaz zdaj, ker je bil podan konkreten predlog na odboru za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, dajem v obravnavo in sprejem dodaten sklep, in sicer sklep o postopnem znižanju in odpravi mesečne odškodnine za zmanjšanje kakovosti bivalnega okolja zaradi prisotnosti odlagališča. Statutarno pravna komisija se seznanila s predlogom sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v obravnavo in sprejem. Sprejemom sklepa se mesečne odškodnine za zmanjševanje kakovosti bivalnega okolja zaradi prisotnosti odlagališča
torej bonitete, ki jih mestna občina tu izplačuje pravičencem, v naslednjih 3 letih postopoma zmanjša in v letu 2024 dokončno odprave in sicer tako, da se v vsakem naslednjem letu s pričetkom v letu 2021 višina sredstev zmanjša za 25% od deleža določenega za odškodnine v veljavnem proračunu za leto 2020. Odpiram razpravo o tem predlogu sklepa. Andrej Vindiš. Lep pozdrav, sem županja, vsi ostali prisotni. Glede teh bonitet je že bilo kar vroče krvi, se pravi, razgovorov gor, dol, levo, desno. Ne bi me toliko omotile te bonitete in vse te zadeve, če bi to bilo enako za vse. Se pravi, mi smo, oziroma moje mnenje je, da bi bilo to edino pravilno, ali vsi vse, ali nišče nič. Tudi ta mehki prijem vsakih leto 25% nižja boniteta bi še nekako pila vodo, ampak me pomoti zelo to. Glede na to, da so pred 14 dnevi in da nam je Alenka podala odgovor, da je pred 14 dnevi izdala 3 nove, oziroma 2 ali 3 nove odločbe za 3 novogradnje. Jaz sem prepričan, da investitor ni kvadratnega metra prodal niti centa ceneje zaradi tega, ker je v bonitetnem območju tiste 3 nove hiše. Verjamem, da vsi ti stanovalci niso niti malo razmišljali, da se ne bi preselili v novogradnje zaradi tega, ker so cel gajke zdraven. Moj predlog je, da če že gremo v to mehko varianto 25% nižja boniteta vsako leto, da se eksplicitno napiše, da je to zadnjo podaljšanje bonitet, se pravi, da je to zadnjo, da nam zopet piše neka inicijativa in da se izključijo vse novogradnje iz teh bonitet. Se pravi, vsi, ki se preseljujejo v te bonitetne območja, niso deležni teh bonitet, ker drugače je to meni je čisto brez veze, ker če se neče pripravljen seliti v to območje, kjer so te bonitete dovoljene, potem jaz ne vidim razloga, zakaj je bile bonitete. Hvala. Izvoli, Alen Iljevec. Lepo zdrav vsem skupaj in hvala za besedo. Je že kolega Andrej je povedal, da praktično območje, ki je bilo na nek način degradirano, to več ni, da gre tu zgolj za zbiranje in posredovanje odpadkov naprej in veliko govora o tem že bilo povedanih tako z predsedniki četrtnih skupnosti kot z domnevno prizadetimi krajani in menim, da je čas, da enkrat rečemo bobo bob in ne postopno, ampak to okinemo, zato ker o tem govorimo že odkar je nastopil ta mestni svet in smo že mislim, da dvakrat podaljšali ta sklep, ki tudi ima vprašljivo pravno podlago. In zato bo svetniška skupina Ptuje naš jasno in glasno tokrat povrekla bobo bob in zavrnila tudi to postopno manjšanje bonitet, kajti menim, da so bili nekateri občani, kot so Podvinci, veliko bolj prizadeti, pa zato niso imeli nobenih bonitet. Te bonitete so se vlekle kar dolgo leta, celo predolga leta in zato bomo jasno in glasno in drzno rekli proti, tako da to je obrazlaga glasu našega. Hvala lepa, Sergija. Prosim, tudi, če imate mikrofon v roki meni, se morate prijaviti za besedo. Okay. Ja, tako, najprej se nisem imela namena oglasiti, zato ker smo res na sestanku že bili zelo izčrpni. Mislim, da smo izlili vse, kar smo si mislili povedati. Nekatere zadeve osebno moram reči, da so mene zelo neprijetno prizadele oziroma presenetle kot izjave, da so ljudje požrešni in da so in tako kot se zdaj napeljuje, da ni vplivo. To ni res. Mi smo sprejeli sklep, da se zapre odlagališče, eno odlagališče, odlagalno polje in to je samo na papiru. Odlagališče še vedno obstaja. Pojdite pogledati, če ne verjamete. Še vedno so vplivi na okolje in vplivi na okolje bodo, dokler ne bo odlagalno polje resnično sanirano. In to je tudi eden izmed mojih pobud, da se poda časovnica in način, kako se bo to zapiralo, kaj ti ljudje so zaskrbljeni, pa ne toliko za odškodnine in bonitete, kot pa za to, kako bo sedaj ta zapiranje potekalo in kako bo v bistvu, kakšni bodo potem vplivi. Vemo, da ostaja tudi še vedno
za biološke odpadke, zbirni center, sortirni center in vse to jih zanima. Obžalujem, da ni bil zbor s krajani sprejet, preden smo mi začeli o tem debato, zaradi tega, ker bi mogoče lahko krajani direktno povedali svoje mišljenje, ampak če bi šli gledati nazaj zbore krajanov, ki so jih imeli z bivšimi župani, mislim, da je v osnovi vedno tekla beseda o tem, da jih skrbi vpliv na njihovo zdravje in kakovo življenja. Jaz ne zanikam, da so bili Podvinci tukaj neupravičeno izključeni, ampak in sem tudi predlagala na nek način, da bi se to poskušalo pravično porazdeliti, urediti, pa je bil ta moj predlog zavrnjen, da strani kolegov iz Rogozvice in Podvincev, da ne rabite nič, samo želite, da se drugim ukine. In jaz obžalujem tudi, da se nismo uspeli zmeniti, da bi se tudi za odvoz smeti postopoma znižala ta postavka, kajti zagotovo bodo ljudje negativno presenečeni, tisti, ki imajo sedaj brezplačne smeti, zato ker živijo v bližini smetišča. To je tistega smetišča, ki ga pred 20 leti nobena četrtna skupnost ni želela imeti. In tudi danes, če bi šli iskati mesto za odlagališče, ga nobena četrtna skupnost ne bi želela imeti. Zato ne rečem, tu sicer se strinjam s kolegom Andrejem, da kdor se preseli sam v tak okoliš, verjetno že ve, kam se seli, ampak tisti, ki so tam bili, so sklenili neki dogovor z občino za to, da bi občini pomagali. Verjeli so občini takrat, da bo v roku 5 let našla novo odlagališče, pa ga ni in se je zadeva podaljševala in podaljševala in podaljševala, dokler pač ni prišlo do tega, da je pogodba iztekla, bi že zdavnaj morala biti zadeva zaprta. Zato jaz pravim, da prosim, kolegi, imejte vsaj toliko razumevanja, da tisti, ki živijo zraven odlagališča, jim ni prijetno. Imamo pa res mi na Ptuju tudi druge onesnaževalce, ki povzročajo tako smrad in druge zadeve in se bomo tudi tega mogli lotiti, kajti tako Evropska unija kot tudi Slovenija pripravlja zakonodajo tudi na tem področju in dejstvo je, da onesnaževalci bi morali plačevati za onesnaževanje okolja tako in drugače in če je pač ta onesnaževalec v lasti občine, ne smemo biti nič manj, bom rekla, solidarni z njimi kot pa ne. Jaz vem, da je mogoče cela debata tekla samo o denarju in je mogoče zašla v čisto napačno pot, ampak lepo vas prosim, bodite vsaj toliko solidarni, da priznate, da ljudje, ki živijo tam 20 let, da jim zagotovo ni lahko in da sigurno ni njihov primarni cilj denar. To pa verjetno lahko potrdi tudi bivši župan, ki tukaj sedi z nami, ki je zagotovo veliko razgovorov imel z krajani Spuhle in Jezera in jih preprečeval naj pustijo, da tam odlagališče ostane. Hvala. Hvala. Milan Klemenc, potem Štefan Čelan. Hvala lepa za besedo. Jaz se pridružujem kolegu Andreju, kolegu Alenu. Resnično, masta popolnoma prav pogled na to in se pridružujem temu v vseh besedah, ki sta jih izrekla. Seveda se bo to verjetno tudi pridružil tudi moj kolega Koritnik v Vlado, ki bo dejansko rekel, kaj pa perutnina Ptuj na drugi strani. In dejansko, če gledamo na to zgodbo kot celoto, potem tako, kot je bilo rečeno, te moramo biti vsi. Ker tudi vsem potem takem, enkrat z enega konca, drugi z drugega konca. Kolegica, govorite o tem, da ni poanta zgodbe denar. Ja, čutek imam, da je denar. In ko če pogledamo pod črto, tega ni glih tako hudo malo, ne? In če gledamo to po družinah, se to kar nanese. Strinjam se, ni lahko tam živeti. Absolutno, da ne. In če pa tisto, tako kot je bilo rečeno, da nekdo z namenom tam gradi, da bo si nekaj stroške s tem delom tudi tega vira pokril, potem jaz mislim, da smo malo zašli to pot. In dejansko v vsakem primeru jaz bom glasoval tako, kot sta že kolega pred mano rekla, da se s tem predlogom ne strinjam. Hvala. Štefan Čelan. Je torej, kar je že kolegica predhodno najavila, ne, torej jaz absolutno ne morem takega sklepa podpreti in ga ne bom, glede na vso preteklo delo. Moje izhodišče torej je jasno še vedno enako, da je sklep, ki smo ga sprejeli o delnem zapiranju samo odlagalnega polja, ni modra odločitev, ne,
in da bomo se slejko prej zaradi tega še verjetno vsi skupaj kesali. In torej predlagani sklep ali pa dogovor, kjer je bil, taki kot je zdaj bil tukaj predstavljen, je nekaj, kar bi se v ljudskem žargonu reklo tehnični švindl in za takega jaz glasovati ne morem. Alen Iljevec, potem imam Gorazd Orešek, pa Darja Harp. Hvala lepo. Še enkrat za besedo, čeprav je že Milan zdaj pač nadgradil idejo, ki jo je kolegica Sergeja podala, ne, takih onesnaževalcev je na Ptuju ogromno, ampak ne vem, če je to ravno prava pot to vrstne odškodnine, tako kot je to bilo. Ne, slišali smo, da se ljudje na to območje celo priseljujejo, tako da to ne vem, če je res toliko degradirano območje. Imamo območja na Ptuju, kot je Žabja, kjer se ljudje še zmeraj vozijo danes po makadamskih cestah. Imamo perutnino Ptuj, ki je tudi velik onesnaževalec, pa ljudje zato nimajo zaston piščancev, prav tako ne prejemajo nobenih odškodnin in menim, da bomo s tako prakso slejko prej ljudje morali končati in se navaditi, da pač vsako okolje ima nek plus in minus in zato, ker so ljudje dovolili, da je tam deponija, so bili resnično naredili veliko delo, da se to lahko tam naredilo, zato so tudi dobili primerno odškodnino, ko se je dejansko na novo odlagalo tam smeti. Danes bi rad še enkrat povedal, se jih na novo tam ne odlaga več razen teh bioloških zadev kompostarne, tako da to je treba imeti v obziru, ko bomo o tem glasovali in se o tem odločali. Zdaj, to, kar je kolega Štefan povedal, odločili smo se, da pač to zapiramo, zdaj to je eno dejstvo, te odškodnine za naprej oziroma bonitete so pa spet druga stvar, ne? Tako da mislim, da je prav, da se o tem ločeno tudi pogovarjamo in o tem na tak način glasujemo, kot smo si zadali. Hvala lepa. Hvala. Gorazd Orešek, potem Darja Harp. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. Seveda, jaz se že od vsega začetka nisem strinjal niti, da bi to kakorkoli podaljševali. Treba je vedeti, da tako kot je že bilo povedano, se apsolutno strinjam z Andrejevim mnenjem, da tisti, ki se priseljujejo, normalno, da ne morejo biti udeleženi nekih bonitet. Po drugi strani seveda to postavlja vprašanje, ali gre za denar, ali res ščitimo zdravje ljudi in to kompenziramo, ker potem seveda morajo dobiti vsi. Se pa apsolutno strinjam z takšnim ravnanjem, odpiramo Pandorino skrinjico. V vsakem okolju imamo nekaj, kar obremenjuje tisto okolje in pač vsak človek pretehta pluse in minuse in se odloči, kje bo živel. Jaz sicer ne poznam točnih podatkov, ampak mislim, da iz tistega področja se prav veliko ljudi ni odselilo, je pa se jih kar nekaj priselilo. Tako da tudi na naši strani je Perutnina Ptuj, jaz mislim, da v zadnjem času je naše okolje mnogo bolj obremenjeno kot tam okrog odlagališča, še posebej, če vemo, kaj se trenutno na odlagališču odlaga, tako da ne vidim nobene potrebe po nekem nadgrajevanju, podaljševanju ali kakršnem koli drugem dogovarjanju. Pridržujem se tudi razmišljanju od Štefana. Jaz tudi mislim, da smo se prenagljali s to odločitvijo, nimamo še povsem razdelano kam naprej in res škoda, da si zapiramo vrata. Hvala. Hvala. Naslednja je Darja Harp, potem Marjan Kolarič pa Janez Rožmarin. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz se moram oglasiti, ne? Zdaj sem tu malo po dvorani pogledala, pa vidim, da sem v bistvu edina, prihajam z tega konca, torej iz Puhlje, verjetno sem najbližje doma Cerom Gajke in se tu sprašujem, ne, ali sem jaz kaj zamodila, skratka, pogovarjate se o takih odškodninah in bonitetah, jaz sploh ne vem, o čem govorite. Tako da, mislim, jaz sem v Spuhli doma, ne, tako da zdaj ne vem in ne poznam tam nikogar, da bi se obogatel, to je eno vprašanje, tako da, če mi lahko nekdo pojasni, o kakšnih bonitetah in o kakšnih odškodninah govorimo, individualne odškodnine, ja, ne, za tiste, ne, saj, pri, mislim, no saj, to pa ne govori, da ne vemo, o čem se pogovarjamo. No, to ne, Nuška, mislim to, ne, ker se pogovarja o nekih višinah, da so ljudje obogateli, o tem govorim. Ne. Druga stvar pa je, da malo razmišljam, ne, pa nimam občutka, da so tam kakšne novogradnje, ne, ljudje, tisti, ko so bili tam okrog doma, vse, kar se Spuhle tiče, so tisti, tako da ne vem, odkot to, da se ljudje na tisto področje priseljujejo. Ne? To, tu se opravičujem. Zdaj, pač jaz se sprašujem, o katerih bonitetah, to niso bonitete, na podlagi katerih bi ljudje obogateli. Hvala lepa. Ok. Marjan Kolarič, Janez Rožmarin.
Dobro, kolegica je govorila pred malo boniteta. Jaz mislim, da vi tam spredaj, županja, pa vsi ostali lahko to poveste, glede bonitet, koliko je bilo na hišu, pa koliko je kdo dobil v teh letih in tak naprej. Jaz se v to ne bo spuščal. Veseli pa me to, da se je Darja oglasila, ki prihaja iz Puhla, kar so tudi one neke pravna oseba, ki se o tem pogovarjajo, njihov predsednik, mislim. Glede, veseli me, ker se kolegica tam desno oglaša glede Podvinc, to je zelo pomembno, da smo prišli vsaj po 20 let, odkar je to celo gajke zgrajeno, ali pa 18 let, drugega leta se odprlo in naenkrat smo se začeli pogovarjati o Podvincah. To je lepo čuti. Ampak ne vem, no, ko smo imeli 300 podpisov, ko smo zbore krajanov zbirali, pač tega ni bilo, da bi se nekdo pogovarjal o nas. Dam pa predlog, če se strinjate vsi, pa ni problema, da danes tu sprememo, pa rečemo, naslednje 15 let Spodnic odvažamo smeti brezplačno od vseh ljudi. Ja. Kaj boste za to? Mislim, da ne bote, ne? Mi smo zelo srečni v Podvinci, da smo si lahko, tisti, ki so nam tu pomagali, župan, tudi Štefan je bil takrat župan, ki nam je pomagal na nek način, da smo zgradili kanalizacijo, danes imamo pločnike, kolesarke, če ravno smo to vse plačali, drago plačali, ampak smo pa nekaj zadovoljni. Glede tega onesnaževanja okolja pa bi se lahko naprej vsi oglašali, od prvega do zadnjega. Jaz vem, da ima vsake kaj zapovejati. Tudi tisti, ki živijo v centru Ptuja, pa tisti, ki živijo v Ljudskem vrtu, pa vsi. Tak pač je, gledajte. Druga, prej smo se o osnutku proračuna pogovarjali, vi vsi veste, kakšen je proračun mestna občina Ptuj. Ne? In zdaj neka dodatna sredstva, ki bomo nekomu zagotavljali, jaz jih pač ne vidim. Če pa županja vidi, pa vsi ostali, jaz se vsemi z vami strinjam. Bom kaj roko naprej mu dvignu roko. Ne? Mi bomo delali na Ptuju, kaj ćemo mu dobili evropska pa državna sredstva pa kredit. Mislim, da smo se to vsi svetniki čisto jasni. In dajmo, rešimo to točko in zglasujemo in gremo naprej. Hvala. Hvala, Janez Rožmarin. Hvala še enkrat za besedo. Čisto na kratko bom samo potrdil tisto, kar smo se na odboru za okolje in prostor dogovorili. Pred tem smo imeli zelo široko obravnavo, kjer smo si tudi malo razčistili in prišli do zaključka, da se gajke zapirajo, da tam odlaganja več ne bo in če nismo mogli čisto črtati teh bonitet, smo pač prišli do ene salomonske rešitve, da to postopoma rečemo in pokažemo neko bi rekel, razumevanje, ker se skozi noč res tam tudi nič ne bo spremenilo. Vendar potrdim samo to, da bom za ta predlog, kot smo ga tam predvideli, tako iz vidika odbora za okoljen prostor in kot svetniška skupina. Hvala. Hvala. Še kdo? Ugotavljam, da ne. Torej, jaz bom dala zdaj ta predlog odbora, ta sklep na glasovanje z enim dopolnilom, torej, da mestna občina izplačuje obstoječim upravičencem. Pa smo to, kar je bilo predlagano in izpostavljeno tudi povedali. Pomeni, da novih ne bo, obstoječi pa so in se potem, ne? Je ok tako dopolnilo? Ok. Torej, sprejemom sklepa se mesečne odškodnine za zmanjševanje kakovosti bivalnega okolja zaradi prisotnosti odlagališča bonitete, ki jih mestna občina tu izplačuje obstoječim upravičencem, v naslednjih treh letih postopoma zmanjša in v letu 2024 dokončno odpravijo in sicer tako, da se vsakem naslednjem letu s pričetkom v letu 2021 višina sredstev zmanjša za 25% od deleža določenega za odškodnine veljanem proračunu za leto 2020. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Zaključujem glasovanje in ugotavljam, da je sklep sprejet z večino glasov. To bomo upoštevali pri pripravi dopolnjenega predloga proračuna.
Prehajamo na četrto točko dnevnega reda, to so pobude in vprašanja. Pisna vprašanja in pobude, ki smo jih prejeli za to sejo, so objavljene na občinski spletni strani in na portalu Svetniki. Želi kdo podati ustno pobudo, prosim, v skladu s poslovnikom, tisto, kaj res ne more počakati in rabi takojšen odgovor. Imam tri, najprej Luka Žižek, Andrej Vindiš, Alen Iljevec, Gorazd Orešek. Ok. Lahko? Ja. Hvala lepa, lep pozdrav vsem navzočem. Hvala za besedo, gospod županja. Današnja pobuda, moja pravzaprav ni pobuda za strokovne službe, tako kot smo to navajeni, ampak za nas, dragi svetniki in svetnice, da razmislimo ter v prihodnosti malo resne obravnavamo problematiko, ki jo bom zdaj izpostavil. Sprva bi rad izpostavil problem parkiranja v mestnem jedru, predvsem je problem pri starejših občanih, ki so primorani parkirati naprimer pred Kulandijo in se podati peš v staro mestno jedro. Zavod za varstvo kulturne dediščine pa nam popolnoma onemogoča gradnjo garažne hiše. Po mojih informacijah se strani občine vsi zelo trudite, da bi našli nek skup jezik, se prilagajamo, sprejemamo njihove kriterije, ampak po mojem občutku so ti kriterije vedno bolj visoke, če ne že celo nemogoče. V mestu imamo okrožno, pa okrajno sodišče, pa upravno enoto, pa bolnico, pa zdravstveni dom, pa pošto in tako naprej. Skratka, okoli 70 tisoč ljudi se gravitira na naše mesto, mi pa na Ptuju nimamo enega normalnega parkirnega mesta oziroma normalnega parkirišča. Vsako stvar, ki jo poskušamo na Ptuju izvesti, da bi izboljšali našim občanom kvaliteto življenja, za kar konec konca smo tudi mi vsi tukaj izvoljeni bili, naletimo na težave, ki nam pa onemogočajo nek normalen razvoj mesta, da se o masi denarja, ki nam za vsako absurdno malenkost konkretno podraži, pa se več bolje, da ne pogovarjamo. Eden izmed takšnih primerov je naprimer tudi stari Koteks, ki že desetletja kazi veduto našega mesta. ZVKD pa od nas zahteva, da renoviramo stare stene, ki so že odavno svoje odslužile in so polne solitra, vlage in tak naprej. Skratka, situacija, če mene vprašate, je absolutno absurdna. Pozval bi zaposlene na ZVKD-jo, da pogledajo na stvari malo bolj življenjsko, ter občanom in njihovim potrebam stopijo malo naproti, predvsem pa jih pozivam, da stopijo že enkrat v 21. stoletje. Danes konec koncu poznamo tudi drugačne gradbene materiale, ki se še pred nekaj leti niso poznali in s katerimi se lahko tudi marsikaj naredi, zaščiti tudi kulturno dediščino. Ne vem, zakaj lahko to gre drugod, pa ne bom zdaj izpostavljal mogoče Graca, lahko tudi izpostavim naprimer Škofjo Loko ali pa Piran. Pred tednom dvema sem se pogovarjal z enimi mojimi prijatelji iz teh dveh mest, ki so apsolutno obnemeli, ko sem jim razlagal naše kriterije, norme, ki se nam jih postavljajo strani ZVKD. Zakaj lahko v Sloveniji ponekod se neke stvari delajo, zakaj pa na Ptuju ne, se pa lahko samo sprašujemo. Rad bi še pohvalil županjo z njeno ekipo, res se trudite, ampak zdaj pa je tudi na nas, kot na mestnemu svetu, da se zavzamemo za rešitev problema ter za življenjske pogoje in normalno delovanje in razvijanje našega mesta, ter seveda, da omogočimo kvalitetnejše življenje občank in občanov. Se prečujem, da sem danes malo bolj dolg. Skratka, predlagam, da se skliče nek sestanek na neki najvišji inštanci ZVKD, ter da se malo o tej problematiki konkretne pogovorimo. Če pa ne bomo prišli do nekega skupnega jezika, tako kot zadnje čase zgleda, da pač je to z njihove strani skoraj nemogoče, pa začnemo razmišljati o tožbe. Konec koncev, zakaj pa ne, vse se pa nam dela konkretna gospodarska škoda, ker to, kaj se za zadnje čase, zadnjih mogoče pol leta ali pa tudi zadnjih nekaj let dogaja,
ni niti več življenjsko, pa konec koncev tudi za določene ljudi in za naše mesto tudi nevzdržno. Hvala lepa. Hvala. To je tudi ena izmed prihodnjih tem na Skupnosti občin Slovenije, ker je očitno res ta zadeva zelo arbitrarno prepuščena vsakemu posameznemu konzervatorju in moraš imeti čistak od dobrega dneva pa od sreče, odvisno, kak se bo odzval. Mi na Ptuju imamo resne težave, da je pa stvar še hujša, je nova gradbena zakonodaja uzakonila, da se niti na njihove pogoje več ne moramo pritožiti, s čimer smo seznanili tudi ministra in upamo, da bo do konca leta zakonodaja v tem segmentu popravljena. Je pa dejstvo, da mestna občina Ptuj kot pač najstarejše mesto, zgodovinsko bogato mesto, arheološka najdišča, nima nikjer v poprečnini dodatnih sredstev na ta račun. Da vam povem samo en primer, ker je spet ponovno aktualno, meteorna kanalizacija na območju Mariborske ceste, kjer vemo, da je pač arheološko najdišče Mitreja in je zaščiteno. Imamo predračun za urejanje meteorne kanalizacije za približno 800 tisoč evrov, najcenejše arheološke raziskave ponudbo pa za 2 milijona. Tako da to je veliki problem, mi se bomo na to obrnili pač na vlado, ker tudi preko Skupnosti občin Slovenije, ker zadeva je resna. Na Ptuju gremo tako daleč, da niti dreves ne moramo saditi brez arheološkega nadzora in predhodnih načrtov saditve. Zbirajo nam drevesa, določajo nam drevesne vrste, določajo višino dreves, mi niti ne moramo ene navadne drevesa nekega manjšega ali pa pač, da bi si vrsto sami izbrali posaditi in vse to stane, vsi ti zasaditveni načrti in vse to stane, mi to vse plačujemo, kar se meni v primerjavi, pač mislim, da nismo niti pravno enaki z drugimi občinami, sploh pa, ko pridemo do financiranja, pa niti približno ne. Tako da, ja, Ptujo je z tega vidika povzročena ogromna gospodarska škoda, namesto, da bi se vsi skupaj trudili ohranjati to bogato arheologijo in kulturno dediščino, smo tako daleč, da raje pustimo propadati, kot da bi obnavljali, ker enostavno ne zmoremo. Ok, Andrej Vindiš, potem Alen Iljevec, pa Gora Storešek. Hvala za besedo. Ja, jaz bom še probal še tretjič pozvati poslance oziroma mestne svetnike. Moj predlog je sledeč. Glede na pobude in vprašanje, ki jih je ogromno, med tem časom smo že tako dalje zavetli, da je že Ptujčan črno-bele, če nič ni opazal. Glavno je moj predlog sledeč, da bi se svetniška skupina znotraj dogovorila, katere so tiste tri najbolj pomembne pobude oziroma vprašanja, ki bi šle v pisni obliki v Ptujčana. Se pravi, vse ostalo ostane tako je, gre v elektronski obliki, vseh ostalih oblikah, ampak v Ptujčana pa da bi šle samo tri, katere bi svetniške skupine ocenile, da so tiste tri najbolj pomembne, ki bi ljudje želeli prebrati. Jaz mislim, da bi s tem malo pripomogli k zmanjšanju stroškom, da ne bomo imeli, ker če sem že pri besedi, verjetno bi odgovor Bistre, ki se istočasno zahvaljujem, delovcem Bister za izčrpen odgovor, verjetno rabili dva časopisa, koliko je bilo odgovora iz strani Bistra na moje vprašanje. Vi, mestni svetniki oziroma ljudi meščani, bojo pač ocenili, ali je konkretno pridobljeno to, kar smo želeli za projekte Bistre. Istočasno se zahvaljujem Zavodu za šport za odgovor in zopet sprašujem športnike, ali se res želijo dve najdražji prireditvi, 18 tisoč evrov na leto damo za dve prireditvi, se pravi za športnika leta in pa za športni vikend. Jaz sem prepričan, da bi športniki si želeli bistveno kaj drugega, ko pa 18 tisoč evrov za dve prireditvi. To je moje pobuda, razmišljanje. Vi pa pričakujem, da se te pametno odločili oziroma razmisli o tej pobudi. Hvala. Hvala. Jaz predlagam, da o tej pobudi, glede treh pobud za objavo, razmislite, pa bomo o njih naslednjič na delovnem sestanku malo več rekli, pa se glede tega konc konca odločili ali pa tudi ne. Alen Iljevec. Hvala lepa za besedo. V bistvu nimam nove, ampak bi želel dopolniti odgovora, ki sem ga podal v pobudi številka 787/18. Zdaj, tam smo pisali o zapori Slomškove, ampak v razložitvi je jasno pisalo, da zato, ker pač ljudje parkirajo na mestih, ki zato niso predvidena, torej parkirajo od terase
gostišča Zlatorog oziroma pivnice pa do cerkve svetega Jurija vozijo čez te lučke, ki so bile že enkrat pokvarjene in zaradi katerih smo se tudi odločili, da tiste stebričke postavimo v spodnjem delu, torej od terase pivnice navzdol proti slaščičarni Deti. Prosil bi, da pač skupna občinska uprava oziroma redarska služba skupne občinske uprave resnično, ko se nek projekt začne oziroma ko se prometni režim spremeni, na tistem mestu v samem začetku izvaja več aktivnosti in daje neko delo bistveno upravlja tam. Sam se vsak dan sprehodim čez mesto in skoraj nisem šel niti en dan, da ne bi tam od pivnice pa do cerkve svetega Jurija bil za lučkami parkiran kak avtomobil. Zato prosim, da se mi dopolni s tem. Hvala lepa seveda Giku, ki je oziroma oddelku za gospodarske dejavnosti, ki mi je pisal tukaj o celostni prometni strategiji, ki nam je dostopna in jo poznamo, ampak sama pobuda ni bila danes zaradi prometne strategije, ampak bolj zaradi tega, ker se ljudje držijo tega, kar smo z spremembo odloka in prometnega režima tudi storili. Hvala lepa. Hvala. Ja, mi tudi zaznavamo, da je povečano nepravilno parkiranje v starem mestnem jedru. Zdaj, mi smo želeli od začetka malo bolj z mehkimi prijemi, nismo želeli kaznovati ljudi, zato pač smo jih želeli nekako preuzgojiti, da se bodo tega držali. Označb ni, parkingov ta več ni. Na mesto teh parkingov smo pri upravni enoti spostavili brezplačno parkiranje, ki ga do zdaj ni bilo, tudi zato, da smo nekako šli nasproti. In očitno pač ne bo šlo drugače, kot da slišimo te pozive, da se malo bolj konkretno redarska služba vključi, pa začne z, najprej seveda z konkretnimi opozorili, potem pa tudi z pisanjem kazni, ker pač očitno drugo ne bo zaleglo. Tako da plan dela glede večjega nadzora v starem mestnem jedru je, mislim, da že sprejet strani gospoda Brkiča in predan naprej. Kakšen bo pa outcome tega, bomo pa na koncu videli. Gorazd Orešek. Ja, hvala za besedo. V bistvu bi želel samo odgovor oziroma interpretacijo, ker na moje vprašanje oziroma pobudo 790/18, kjer sprašujem, zakaj na Poljski cesti, naj se poda odgovor, zakaj na Poljski cesti več ne more biti omejitev 40, ker ljudje sprašujejo, pa ali razmišljajo o coni 30 ali ne in kako se bo omejil promet tam nad tistem novem naselju, ki je nastalo, ne more biti odgovor predlagano pobudo za ureditev prometne hitrosti na območju Poljske ceste proučila tehnična komisija za urejanje prometa in predlagala ustrezne rešitve prometne ureditve za izboljšanje prometne varnosti na tem območju. Ki je zdaj tu odgovor ni na kje odgovora. Vprašanje? Ni odgovora, Andrej. Toliko. Prosim odgovor, da lahko ljudem to povemo. Ja, se strinjam, Andrej. Lepo zdrav vsem. Kar se tega tiče, je tehnična komisija pri Svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu že upravila ogled. Pričakujemo pa od njih, da bojo pripravili rešitev, potem to obravnavali na svetu in pa potem potrdili samo rešitev. Pa gre v rešitve to, dajte povejati ljudem. Zakaj ne more več biti 40? To vemo že danes, zakaj ne more biti 40? Skladno z zakonodajo ni več tega, da bi bila možnost omejitve 40, ampak je tista najnižja možna 30 km/h. Zato je možna rešita 30 km/h, to ta tehnična komisija pregleduje, 40 pa ni več dovoljena tista omejitev. Ker je v samem naselju je pa ta omejita 50 km/h brez kakršnih kolih zmanjšen. Andrej, to je meni že bilo razloženo, ampak jaz sem želel, če se da to v dveh stavkih napisati in ljudem enostavno povedati, ali bo spostavljena cona 30 ali ne, oziroma kakšna je lahko rešitev za tam omejitev hitrosti prometa. To je vse, v dveh stavkih. Glavnem želja je, da se spostavi cona 30, torej se naj že enkrat ta komisija opredeli, ali je možno in potem se to spostavi. Konec pa ne bomo, ker to vprašanje pa mislim, da se zdaj že vleče skoraj več kot leto dni. No. V tem letu dni je pa sigurno tehnična komisija zasedala že nekajkrat. Teda dajmo to porihtati. Hvala. Janez Rožmarin. Hvala lepa še enkrat za besedo. Na kratko, res to samo zadnje smo bili pred par dnevi komisija na terenu, tako da se bo nekaj spremenilo. Aha, ti si član tehnične komisije. Sem bil zraven. No dobro, evo, zdaj vemo, koga moramo malo. Da. Ne, saj boljše, da je tako, kot je, ker drugač bomo domačini plačevali tam kazen, ali pa bo še kjer je ostal brez vozniške.
ker 30 pa je res kar, če bi se držali vse 50, se opravičujem. Oglasil sem se zato, da vprašam, kaj je z brezplačnim mestnim avtobusom, ali je popolnoma zdaj to zadeva pa vse, ali bomo v proračunu, ki se pogovarjamo, planirali za drugo leto, ker ko smo končno uspeli malo ta krog razširiti. Bom razložila. Zdaj pa je, ja, hvala. Brezplačni mestni avtobus smo tudi strani Arrive dobili prošnjo zaradi tega, ker mi imamo brezplačnega in pomeni, da se nikjer ne ljudje žigosajo. Kar pomeni, da vsak, ki bi stopil na avtobus, bi mogel pustiti ime, priimek in telefonsko številko, kar bi pomenilo zavlačevanje. Poleg tega bi lahko na avtobusu bilo 13 ljudi. V jutranjih konicah, ko bi se pelal avtobus, naprimer mimo Hitkota in Novih blokov, ne, pa bi imel gori že 12 ljudi, bi lahko vzel samo enega človeka, kaj bo naredil, če jih tam stoji 15. Koga bo pusto doli kaj. In zaradi tega so tudi oni prosili, da ne bi šoferi imeli težav, kreganja, ne vem česa vse, da pač razmislimo, pogodba je vmes potekla. Mi sigurno, takoj, ko bojo razmere omogočale, bomo avtobus postavili nazaj, zato ker vemo, da se je dobro prijel še več. Mi smo v pogovoru za Arrivo, da bi probali v naslednjega septembra že spostaviti na celotni območju mestne občine Ptuj, integrirane prevoze, pomeni mestni promet, primestni promet in šolske prevoze, da bi to nekako spostavili eno. Zdaj, jaz upam, da je tudi taki interes dejanski na strani Arrive, da bojo to do konca novembra pripravili prvi osnutek, kot je bilo dogovorjeno. Kar se pa tiče zdaj mestnega avtobusa, glede na razmere, ko so, ga pač za enkrat ne bomo še spostavljali. Vozi še za enkrat, če vozi šoferko, tako za vse za starejše, je poskrbljeno. Kako dolgo bo šoferko lahko vozil, tudi ne moramo reči, ker vemo, epidemija je razglašena, mi se zdaj ravnamo po tem, kar sprejema država, tako da bomo pač skladu s tem omejevali. Drugače pa sigurno jaz upam pač, da enkrat se bo razmere toliko normalizirale, da se bo spet začela ta prevožnja, ampak Hvala. V tem trenutku pa je res lahko zelo neugodno, ne vem, Hvala. Jaz si pač ne želim, da bi se ljudje še pretepali ki na avtobusnih. Je pa dejstvo, da nam vozi na eno uro, kdo bo pol eno uro čakal, da bo, ne, pa spet ne ve, če bo lahko prišel na avtobus ali ne, ker ne ve, kako poln bo pripelo, pa koliko ljudi bo šlo dol, pa koliko jih lahko gre gor. Tako da v tem pogledu imamo mi pač težavo, ker imamo samo en konkretni avtobus, ki vozi krožno in je nemogoče predvideti. Če bi imeli vsaj 2-3, je to drugačno, ne? Ker se tudi frekvenca pa vse lahko prilagaja, zdaj pa z enim avtobusom pa ne moramo delati čudeža. Hvala, gospa županja, za to, da bojo tudi občani slišali, da je nekaj v zvezi z temi razmerami korone in še s kakšnimi drugimi. Toliko o tem. Pridružil pa bi se k Andrejevom predlogu glede teh odgovorov v Ptujčanu. Mnogi ljudje pravijo, da je res tega ogromno. Če ste opazili, mojih ni zadnje čase, ker vem, da se vse te vprašanja več ali manj, vsaj kjer smo že dalj časa, kar veliko, veliki meri ponavljajo. Nekatere pa so celo v takšnem obsegu, ko zajemajo investicije, ko pa ne moreš nekaj trenutno reševati. Pa še mogoče samo sugestijo, tisti, ko se bote šli na državo pogajati, glede tega ZVKD-ja, jaz ne razumem, pa mnogi ljudje, kot je primerjavo dala županja, jaz jo lahko dam, ki je stara že več kot 15 let, na Mariborske ulice imajo najslabšo telekomunikacijsko omrežje, ki ga ni v Sloveniji tak slabega, ker je vedno arheologija bila dražja od projekta. In se sprašujem, kdaj in na kak način bomo, ali bomo mogli pač po zraku spet začeti vlečiti kable. Jaz ne vem, če je to tako pomembna zadeva, res vse lepo in prav za zgodovinsko dediščino, ampak naj se država ustvari svoj inštitut, pa nekaj, zakaj bi mogle te lokalne skupnosti to trpeti, pa tudi nekateri posamezniki, ki na takem področju gradijo. Hvala, se upravičujem, Hvala. Da sem malo podaljšil. Hvala, Janez, Andrej Čuš, še kdo, prosim, roke dvignite, tako da jih vidim, ker zdaj malo slabše vidim, to liči svetijo. Ok. Saj, jaz imam zelo kratko, jaz samo pravim, da dajmo se držati pravil, pa imamo enake vatle za vse. Za mene ne moti, če je kolega Žižek danes začel predvolilno kampanjo, niti približno, ampak kak računati, da bomo se vsi tega držali, če se niti tega danes tu ne moremo držati. Hvala lepa. No, se glede pobud imamo vsaki čisto, tako da malo pa se tudi fajn pomeniti. Še kdo? Ok. Torej, zaključujem to točko dnevnega reda.
Na pobude in vprašanja, ki so postavljene na današnji seji, bodo pripravljeni odgovori, ki bodo objavljeni z gradivom za naslednjo redno sejo mestnega sveta. Peta točka dnevnega reda, predlog poslovnika mestnega sveta mestne občine Ptuj. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za družbene dejavnosti, odbor za finance, odbor za gospodarstvo, odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo, odbor za socialno varstvo, zdravstvo in kulturo soglasno podpirajo predlog poslovnika. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti k besedilu predloga poslovnika nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga po obravnavi sprejme. Želi kdo o tem razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in dajem predlog na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno sprejel predlagani sklep. Prehajamo na šesto točko dnevnega reda, to je osnutek sprememb in dopolnitev statuta mestne občine Ptuj. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za družbene dejavnosti, odbor za finance, odbor za gospodarstvo, odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo in odbor za socialno varstvo, zdravstvo in kulturno soglasno podpirajo osnutek sprememb in dopolnitev statuta mestne občine Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti besedilo osnutka nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga sprejme. Ugotavljamo navzočnost na seji. Ja, želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, torej. Ugotavljamo navzočnost na seji in bomo glasovali o predlaganem predlogu sklepa. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Prehajamo na sedmo točko dnevnega reda, to je predlog odloka o ustanovitvi javno-vzgojnega izobraževalnega zavoda Osnovna šola dr. Ljudevita Pivka Ptuj. Odbor za družbene dejavnosti soglasno podpira predlog odloka, statutarno pravna komisija k predlogu nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Zato razpravo zaključujem in predlagam glasovanje o prebranem predlogu sklepa. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno sprejel predlagani sklep. Prehajamo na osmo točko dnevnega reda, to je predlog sklepa ugotovitvi javnega interesa za ustanovitev in podelitev brezplačne stavbne pravice na nepremičninah katastrska občina 392 Krčevina pri Ptuju, parceli 567/13 in 567/16 lastne mestne občine Ptuj. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance, odbor za gospodarstvo soglasno podpirajo predlog sklepa. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje predlog sklepa. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Prehajamo na deveto točko dnevnega reda, to je predlog sklepa o spremembi sklepa o izdaji soglasja k vrsti in številu oddelkov ter število otrok v oddelku vrtcu Ptuj za šolsko leto 2021. Odbor za družbene dejavnosti soglasno podpira predlog sklepa. Odbor za splošne zadeve in lokalno sabo z večino glasov podpira predlog sklepa. Odbor za gospodarstvo z večino glasov ne podpira predlog sklepa. Hkrati odbor upravi vrtca soglasno nalaga, da pri oblikovanju oddelkov v novem šolskem letu upošteva dejanski vpis otrok iz mestne občine Ptuj in optimizira vpis otrok. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Milan Klemenc. Še kdo? Hvala lepa. Tako kot je bilo že razvidno iz odboru, smo na gospodarstvu sprejeli en sklep, ki pač menimo, da je potrebno vsakem primeru poročiti točno vpis iz mestne občine Ptuj in šele po podlagi tistega potem nekako ustanoviti neke normative oziroma oblikovati oddelke. Gre se zaradi tega, da v tem primeru z številom oddelkov posledično potem tudi posegamo v točko, ki prihaja naprej, se pravi 9, 10 in 11.
ki za sabo potegne tako sistemizacijo delovnih mest, pa posledično potem tudi ceno vrtca. Jaz še zmeraj mislim, pa ne samo jaz mislim, so še tudi kolegi se tudi pri tem zadevi tudi jasno opredelili, da je treba to zadevo nekako speljati na realnih okvirih, ki bo dejansko pilo vodo. Govorim o čem? To, kar sem povedal prej pri rebalansu proračuna, da nas čakajo bolj trdi rezi, ki bojo potrebni za socialno varnost občanov, ki se bojo zdaj ta trenutek srečevali s tem. Seveda, o ceni bomo govorili pri točki, ki bo potem 11. Vse lahko, vse skup. Jaz predlagam, da kar v vseh štirih točkah skup vodimo razpravo, pol bomo pa posebej glasovali, da ne bomo se za vsako tak, da kar. Dobro, torej, super. Gremo najprej imamo oddelke, sistemizacija, Polje potem pa. Imamo ceno in potem imamo še tisti sklep, koliko otrok je najmanj, mora biti vrtcu, da je. Tako da vse štiri točke. Aha, lahko, 90, 11, 12, razpravljamo skupaj, glasujemo posebej. Dobro, v redu, tebi bomo kar nadaljeval. Mi imamo eno veliko težavo v tem vrtcu. Dejansko, verjetno smo edini v Sloveniji, ki smo vpisujemo čez celo leto. Zakaj? Občanke in občani, oziroma tudi iz drugih občin, pa tudi naše občine si dejansko imajo to pravico, si jo jemljajo kot takšno, da se vpiše, da kratko malo njemu paše. S tem posega na območje, ki pride to v breme mestnega proračuna, zaradi tega, ker moramo mi določena mesta imeti rezervirana. In ta rezervacija gre do iz proračuna. In tem delu bomo mogli mi nekako krepko premisliti, kako bomo šli to zgodbo naprej. Predvsem zaradi tega, ker zgodi se lahko, da mi delovnih, oziroma prostih mest, kratko malo, bomo imeli zmeraj dovolj, tako piše tudi v predlogu, da v primeru, da bo več vpisov, bomo ponovno odprli še en oddelek. Zdaj se zmanjšujemo z 52 na 51 oddelku, ki bi po normativih, ki so sicer na 50,5 trenutno zasedenosti vrtca, ne, po tisto, ki imamo pa prostih delovnih mest, pa je 51. 51 pa je po drugi strani že spet merilo, s katerim si lahko nemara vodstvo umisli, ali kako bi rekel, sistemizira še tretjo pomočnico ravnateljice. Kljub zagotovilom je tudi na odborih ravnateljica to zatrdila, da to ne bo, ampak. Izmeri tisti ampak, ki me skrbi. Veste, v vseh teh zgodbah, ki se odvijajo že iz zadnjih kar nekaj let, vrtec gor, vrtec dol, nadzori takšni in drugačni, zmeraj nastane težava, kako in kaj. Moramo se zavedati, da smo med najdražjimi vrtci v Sloveniji. Poglejte, tudi ko gledamo sistemizacijo delovnih mest, vidimo, da so tam zapisana delovna mesta za nadomeščanje. S tem se jaz nikakor ne morem strinjati, ker dejansko je bilo v protokolu, ki ga je pripravilo Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, lepo zapisano, da, samo trenutek, prosim, lepo zapisano, da lahko naredijo ta delovna mesta na tak način, ampak ne pa, da prije to v navado. Pozanimal sem se tudi pri drugih občinah, ki so v tej bližini, se pravi mestna občina Maribor, mestna občina Kranj, potem nam najbližja Slovenska Bistrica, ki ima nekako primerljivo število vrtcu in oddelku, glede na to, da so tam štiri občine celo združene v en vrtec, mislim, da je to apsolutno presega vse meje. Jaz nikako ne morem prestati na to zgodbo, da smo najdražji. Po drugi strani, pa tako sem že prej povedal, pri rebalansu, mestni proračun ni neki dobrodelna ustanova, ki bo pač kar tako, kjer si bo neki namislil, kar tako talo denar. Mi moramo v prvi fazi poskrbeti za naše občane, da bo nekako prebrodili to zadevo, ki jih čaka, oziroma ki je še pred njimi. Tako kot sem tudi že rekel v protokolu, še enkrat trdim, da je treba upoštevati celoten protokol, ki so si ga dejansko spisali sami, nismo si ga mi. Tako zakon o vrtcih je napisano celotno vse podlage, pravne so podlage in načini, kako je v primeru kratkotrajnih odsotnosti, dolgotrajnih odsotnosti, bolniških staležev, sklepanje pogodb o začasnem nadomeščanju, tudi z upokojenci med drugim. Glavnem, zadeva je iz leta 2013 in 2016, v dveh delih je, glavnem, jaz še zmeri menim, da se postajajo rezerve in te zadeve moramo mi v vsakem primeru nekako tudi uskladiti in nekako primerljivo spraviti neke normalne okvirje. Poglejte, tudi bilo je nov popis cen v letošnjem letu septembra je zelo jasen, da je cena vrtca v poprečni starostni skupini
493 evrov. Mi pa, to govorimo o polni ceni, mi pa govorimo z subvencionirano ceno 505 evrov. Mislim, halo, zdaj jaz ne vem, jaz zdaj, vse vem, kako bo nekdo rekel. Nekdo bo zdaj preprosto rekel, da se mi tega ne razumemo, zaradi tega, ker imajo tu stari kader, ki je imel napredovanja. Kdo pa je dal napredovanja? Jaz? Jaz nisem napredoval tih javnih službencev. Kje piše, da mora biti javni službenci 100% odlično cenjeni? Pa napraviti za dva ali pa celo še kjer razred več. To se vsi zavedamo, tisti, ki smo javni pravi nekaj časa, javna prava je predvidljiva. In vsak točno ve, kdaj bo napredoval, za koliko napredoval, odvisno, ker mu šef od seda tudi boljše zapisan. Moramo se biti pa tudi toliko odkriti, da ZUJF 2012 pa do 2018 je točno se vedelo, da gre za začasen ukrep. In ta začasen ukrep je vedelo se, da bo enkrat konec. Ker nismo teh sredstev, ki so bila namenjena ta notar nekako akumulirali, smo jih zdaj potrošili in zdaj imamo težavo, da dobivamo dopise, da je vrtec nelikviden, skoraj že, če že ni. Torej, jaz se nekako ne morem strinjati s podražitvijo vrtca, tudi sistemizacija me je zelo, ena smo takih stvari, ki me zelo, zelo boli, ker jaz mislim, da ta delovna mesta, ki so tam notar zabeležena, nekakor niso pravilno opredeljena. Resnično je, da so se zmanjšalo število delovnih mest, so vse, primerjali z lani, to drži, ampak še zmeraj se mi zdi, da vrtec tuj kot takšen, generalno gledano, vleče to zgodbo po 38. členu, da non-stop izrablja to možnost, da lahko s privolitvijo ustanovitelja dobi soglasje za določene nižje normative. To jaz menim, da vsakem primeru bo treba nekako zadevo urediti in slejko prej postaviti na realna tla. Gre se za to, da se zmeraj srečujemo na plečih staršev in otrok, ki bodo dejansko potem konec koncu prikrajšani. Zdaj, tako sem že tudi enkrat omenil, teh šest delovnih mest, z njimi ali brez njih, naši otroci ne bodo prikrajšani. Bodo pa prikrajšani, ena druga stvar, bodo prikrajšani starši, ker bo položnica zopet šla gor in to ni zgolj samo ena položnica, in je v vrsti položnic, oziroma stroškov, ki naraščajo v naši mestni občini Ptuj. Danes bile so smeti, bila je voda, bila je kanalščina, bila je zdaj to, kaj bo naslednje? Zdaj bo se država zmislila še v kakej elektriki dvigu, nikoli ne imamo česa. In na koncu suma sumarom, po črtu potegnjeno, bo starši, mlade družine želimo, bojo prikrajšani, da ne bojo mogli niti osnovnih potrebščin plačevati. Pol se sprašujemo, zakaj ima 80.000 evrov vrtec neplačanih računov, zaradi česa? Zaradi tega, ker starši preprosto se neče se zavedajo. Elektriko, vodo, pa ogrevanje mu lahko odklopijo. Otroka vrtec bojo pa vzeli. Zakaj otroka ne plačuje? Zaradi tega, ker ga ne zmore, ne da ga ne bi hotel. To je največja težava. Ne zmore ga. In mi bomo mogli enkrat za vsele reči bobu bob in mogli bomo to narediti. Prevetrimo zadeve, proučimo, dajmo generalno pogledati, kje je težava, ker obstajajo rezerve. Upam, obstajajo rezerve. In ne vem, zakaj mi kar stojimo na mestu, pa dejansko samo padamo. Padamo neko brezno, brez dna. Po drugi strani pa gledamo infrastrukturo vrtcev, pa nas tu lahko glava boli. Vse občine okoli se lahko hvalijo z novimi vrtci, mi pa kaj smo mi naredili? Nič. Bodimo odkriti, no nismo naredili nič. Če ima kjeri kako rešitev, prosim lepo, oziroma, če ima kjeri mi pokazal, da smo kaj naredili, bom zelo zadovoljno. Ampak jaz menim, da bomo mogli nekaj tudi generalno narediti in tudi te lokacije, ki so dejansko nekako pomanjkljivo popolnjene, bo treba nekako združiti, najti rešitev, s katero bomo potem skupaj znižali ceno vrtca, ceno materialnih stroškov in potem vsem skupaj bomo lahko dali nekaj boljše in lažje življenje v mestni občini Ptuj. Hvala lepa zaenkrat. Hvala. Aleksandar Voda. Hvala za besedo. Najprej vsem skupaj lep pozdrav. Ja, moj kolega Milan je zdaj bil zelo eksplicitno razložite zadeve, tako da mi je kar nekaj stvari vzel, ampak ne, gledajte, v naši svetniški skupini smo se odločili, da tudi ne bomo podprli teh predlogov, kar je dal vrtec. Predvsem, če zdaj povzamem samo na kratko še Milana gre, torej menimo, da organizacijsko v vrtcu ni bilo kaj dosti storjeno. Predvsem nas je zbodlo to na odboru, ko je bilo rečeno, da je sistemizirano delovno mesto za nadomeščanje bolniških odsotnosti, na kar direktorica reče, da to ni to, ampak da upravlja neko drugo delo. Pomeni, da neka racionalizacija bi se tudi v vrtcu lahko zgodila, ni bila niti ena prikazana, torej ta obrazložitev nas je tudi malo zmedla, zbodla. Dejstvo je, da smo ugotavljali, da je recimo
vsi oddelki imajo 10,5-urno varstvo. Nekako smo ugotavljali, da se bi dalo urediti, da bi določene oddelke začeli s kasnejšim varstvom in se bi prilagajalo eno z drugim in se bi potem lahko na ta način racionaliziralo. Nekako notranje rezerve nismo ugotovili, torej direktorica nam ni pojasnila, katere so bile tiste rezerve, ki so jih znali že prišparati pa urediti. Res je, kar je Milan rekel, da so ptujski vrtec je en dražji vrtcev in tudi na delovnem sestanku bilo rečeno, da bo dvig nekje za 6 evrov, zdaj ugotavljamo, da je to malo več in seveda ob vseh teh podražitvah, kdo bo to nosil na plečih, kot je bilo rečeno starše, tako da z naše strani te zadeve ne nameravamo potrditi. Hvala lepa. Hvala. Andrej Vindiš. Hvala za besedo. Zdaj, kolega, sta že ogromno tega povedala, jaz bom zelo na kratko združil vse te zadeve. Rezerve so, ne samo pri tem javnem zavodu, mi smo z direktorstvo to že na neformalnih srečanjih, na odborih se živo prediskutirali, tu je kar vroče besede v glavnem. Jaz še vedno trdim, da zadeve bi se dalo drugače pelat, ne bom se strokovno vmešaval, tako me je kolega že upozoril na prejšnji seji, da se naj ne vtikujemo v stroko, da stroka je svoja. Jaz verjamem, da stroka, ampak naj začne delati stroka to, kar je mesto. Jaz upam, da bo direktorica za naslednje leto pripravila boljši program, se pravi sanacijo tega vrteca, ker to, kar se nam zdaj dogaja, je milo rečeno, ne vem, niti izraza, v glavnem, da prideš pa glede na to, da je občina ustanovitelj, pač prideš pred ustanovitelj in rečeš, da do 15. rabiš toliko in toliko sredstva, da boš lahko izplačil plače. Žal, gospodarstvo tega ne pozna takega ravnanja in tudi upam, da se bodo vsi javni zavodi začeli obnašati drugače, ker mislim, da je to zdaj že vrh ledene gore. Ni prvi javni zavod, ki je prišel na neka sredstva, naslednji bo verjetno gledališče, še naprej bo zavod za turizem, ne vem, še imamo koga, CIT in dalje. Tako da mislim, da nam na tej točki že vsi javni zavode uhajajo iz rok in treba bo res ne samo pri vrtecu, pri vseh javnih zavodih bo treba malo prevertiti zadeve pa pogledati, kaj se nam dogaja. Hvala. Hvala. Naslednji Štefan Čelan, potem Boštjan Šeruga. Pa če še kdo mi prosim roke dvignite, če ne bomo pa dali po Boštjanu Šerugi besedo predlagateljici gradiva, ravnateljici vrtca, gospe Mariji Vučak. Ja. Morda bom malo nadaljeval tu, kjer je kolega Vindiš zaključil. V zakonu lokalni samoupravi zelo jasno definira, kaj je tisto, kar je zakonska obveza lokalne skupnosti, kaj pa je tisto, kar je priporočilo lokalni skupnosti, da bi bilo dobro, da bi nekaj imela. Ne? Torej, vrtec je zakonska obveza, ki se je mi hoteli ali ne hoteli, ne moremo izogniti. In torej, vse izgube v poslovanju, ki bodo nastale zaradi takšnih ali drugačnih političnih odločitev ali strokovnih odločitev, ne, se bodo na koncu prelile v proračun mestne občine Ptuj, ker nam to nalaga zakon. Torej, to ni neka svobodna volja, ne, kjer bi zdaj svetnica in svetniki in županja in strokovne službe lahko kaj preveč modrovali. Zdaj, je ta zakon pravilen ali ne, to zdaj pustimo neki drugi presoj, ampak tak v tem trenutku je. Če bi mi želeli temu vrtcu dobro, ne, potem bi seveda še enkrat ali pa stoti, že ponavljam, ne, se morali naučiti, kako se cena v vrtcu niža. Cena se v vrtcu niža tako, da se oddelki napolnijo do vrha, do zadnjega mesta, ki ti ga posamezni oddelek dovoljuje. In deliti maso 4 milijone ali pa 3 milijone za 750 otrok je ena cena, ali pa deliti 3 milijone 500 za 1260 otrok je pač druga cena. To je tako preprosta matematika, da bolj preprosta biti ne more. Ne? Seveda so zdaj vmes med
najmlajšim pa največjim neke enačbice, ampak suma sumarom na koncu je to to. In torej, če želimo mi priti do nižje cene na otroka v vrtcu, potem se vsi skupaj z menedžmentom, z ravnateljico in vsemi ostali moramo potruditi, da bomo vrtce in oddelke napolnili do maksimuma. Zdaj seveda tisti, ki lahko k temu pripomorete, seveda vsi tisti, ki ste, še imate možnost, da si družine povečate, se jih povečate, tisti, ki pa tega več ne moremo, pač delajmo propagando, da bodo druge občine prihajale v naš vrtec, zato ker imamo najboljši vrtec. Verjemite mi, če bi mi vrtec napolnili do konca, ne, in bi bili v primerjavi z našo neko neposredno okolico konkurenčni in bi imeli nižje cene, bi zagotovo marsikateri starš, ki mu super odgovarja, da se zjutraj pripelje v službo vrtec, vrtcu Ptuj odda otroka in ga popoldan odpelje, da bi imeli znatno večji naval. Ne? Zdaj seveda vso to ostalo krčenje. Ne? Pol pa rečite, da vrtca, da bomo imeli službo urejeno tak, da bodo okoliške občine imele, ne? Pa naj vozijo deca naše v Kidričevo, v Hajdino, v Markovce, v Gorišnico, ne vem kam še vse ne vozijo to deco, ne? Ker tam tudi imajo nekaj prostih kapacit, ker so to zidali, ne? In mi rečemo, da pač imamo to službo urejeno izven lokalne skupnosti, pač imamo v nekem manjšem omejenem delu, ostali pa to delajo zune. Vsako drugačno nategovanje, ne, nam bo samo oteževalo to zgodbo in nič drugega se ne bo nam godilo, ko to postali bomo občina neprijazna mladi družinam in deci. Ker torej to, kar zdaj mi sporočamo, kar zdaj mi počnemo, mi verjemite, da je točno to. Ne malo staršev mladih družin me ostavlja na ulici in me sprašuje, kaj se je v tej občini zgodilo v zadnjih letih, ne, da so otroci, najmlajši otroci in mlade družine postale tej občini nezaželene. To je zdaj mnenje in prepričanje marsikaterega mladega človeka. In torej, če se že vsi trkate ali pa trkamo po prsih, da so naša deca največje bogatstvo, pa prosim vas za Boga milega, dajmo te že enkrat to zadevo odajaniti. Jaz razumem, ajde, da so neki težji časi, pa gor pa dol, pa se morda kakšna nadstandardna storitev mogoče res ne izvaja in tako dalje, ampak da boste lahko neko tako revolucijo zdaj naredili, ne, gledajte, nič drugega ne bomo sporočili kot to, kar sem povedal. Občina, mestna občina Ptuj neprijazna do mladih družin in otrok. In seveda pri tem ne želim participirati. Še zlasti na mojo 12-letno zgodovino, kjer smo za milijon praktično več, ko grete gledati najboljša leta, praktično smo v vrtec dali za milijon evrov več, kot dajemo danes. Pa mi ni žal niti enega evra, ki smo ga dali v deco. No, se mi lahko naše kapacitete napolnimo tudi z našimi otroci. Ne? Treba vedeti, da vse občine so v istem položaju, kot mi jim vse plačujejo. Vsi imajo večinoma nove vrtce, mi imamo pa zelo v slabem stanju enote, kar pomeni pa, da investicije pa drugim občinam ti ne more zaračunati in je stvar občinskega proračuna. Zato bi bilo treba skrbno pregledati vse enote, prešteti, koliko imamo naših otrok in enote prilagoditi temu. Ne? Pa je to tudi en način, kako priti na mehko, na to, da se cena nekje ustali pa vzdržuje. Druga varianta je to, o čemer govori Štefan, da napolniti kapacitete z vsemi drugimi, ampak jaz dvomim, da bomo pridobivali lahko otroke iz drugih občin, ker si vse prizadevajo za enako. Dejstvo je, da nikomor ni všeč, da se cena dviguje. Dejstvo je pa tudi, da kar bo ravnateljica seveda pojasnila, zakaj se cena dviguje, da ima to neke zadaj, da ne dvigujemo na pamet, pa da se ne dviguje zato, ker smo negospodarni ali karkoli, ampak ima neke svoje zakonitosti, tudi cena, kak se oblikuje. Je pa dejstvo, da se mi tega zavedamo, zato smo tudi v ceni predvidli 25% subvencijo za otroke iz ptujskega okoliša. Tako da jaz mislim, da občina je nekaj naredila, da gre v smeri temu, da smo mladim prijazni in tudi za družinske proračune prijazni. Smo se pa vsi skupaj strinjali, da celotnega dviga cene pa mestna občina ne more pokriti sama, ker bi to znašalo 400 000 evrov. Zato smo naredili to, kar smo lahko in subvencioniramo znatni del. Jaz mislim, da 25% razlike v neto stara in nova cena pa tudi ni malo. Dejstvo je, da se vrtci dražijo v vseh občinah, nismo prvi, verjetno nismo zadnji,
smo pa pač eni izmed redkih, ki to sofinanciramo, zato ker se zavedamo stanja, ki pač v kakšnem so naše družine. Boštjan Šeruga, Andrej Lazar, potem pa damo besedo ravnateljici, da pojasni, zakaj tak dvig cene. Torej, lepo pozdravljeni, to iz moje strani, pa hvala za besedo. Zdaj, veliko ste v bistvu že povejali, predvsej je tudi zajem županja, pa bi mogoče tam pri Milanu začel. Milan, v bistvu, ja, en del v bistvu lahko vpliva, vodja, torej šef pri napredovanju v enem delu, pa je to delo v bistvu strokovnih delavcev, ki napredujejo torej v nazive in se to pozna v plačnih razredih in tu vodja, direktor v bistvu, kaj dosti ne more vplivati, ker tudi če on se ne strinja, lahko dela zloži v bistvu vlogo za napredovanje sam. Tako da v bistvu to je, kar se, to je posebnost vzgoja in izobraževanja. Zdaj v bistvu dve stvari, ki sta se zgodile, ki sta javne zavode v bistvu na nek način prizadele ali pa doletele, torej napredovanje v bistvu svetovalcev svetnikov s 1.9. in pa ta redna delovna uspešnost. Ampak oboje je določen znesek, ampak ne spet tako zelo visok. Tisto, kar mislim jaz, da je, kar smo se že na delovnem sestanku pogovarjali, da jaz vidim dve stvari. Ena je ta stanje, v katerem v tem trenutku smo, pa noben z njim ni zadovoljen, je pa povezan v bistvu z številom, zmanjšanjem števila otrok v ptujskem vrtcu, torej tem številom 80 in tukaj se v bistvu krog začne vrteti. V danem trenutku zdaj mi imamo v bistvu samo to možnost, tisti, ki ste rekli, da boste to zavrnili, to pomeni v bistvu, da bo to šlo na proračun. Skratka, mi bomo to na koncu morali pokriti. Torej, tako kot je gospod Štefan povedal, vrtec je naša zakonska dolžnost. Zdaj, kaj bomo ga zaprli? Vrtec? Te možnosti nijamo, ne? In tam je bil nek politični konsens, tu sem se zadnji z gospodom Štefanom zelo dobro strinjal, ko je povedal, da bo treba politično odločitev. In ta konsens je nek način je bil sprejet. Torej, za otroke iz mestne občine Ptuj bo ta subvencija v 25%, da to, da ne bomo pokrivali v bistvu vsega iz proračuna. To je, kako se mi je zdelo, da smo tu zelo jasno se potem strinjali na tej točki. Zdaj pa na tej točki pa potegnemo črto in gremo pa naprej. Zdaj pa to, da se nemamo vsako leto znova lovili v tej zanki, pa zdaj imamo še v bistvu to, da ima vrtec določen primanjkljaj od 1.9. naprej, je moj predlog, da vrtec nam, kar se zdaj že v bistvu vsi pa bi povzel na nek način, pripravi neke vrste sanacijski načrt, kjer v bistvu bo to povezano z številom otrok, ki jih ima, iz tega v bistvu sistemizacijo, materialne stroške, optimizacijo odpiralnih delovnih časov, torej kaj se da narediti na odpiralnem času, ali potrebujemo vse enote, ki jih imamo glede na število otrok, enkratni vpis in ta enkratni vpis, če to pomeni v bistvu, da glede na število otrok, ki jih imamo v mestni občini, pomeni samo 600 delkov, bomo imeli 600 delkov in bomo ta mesta, če bo kakšno prazno mesto, ker svojim otrokom moramo zagotoviti, bomo pa potem začeli, tako ti rekel Štefan, bomo pa polnili potem z tistimi iz drugih občin. In to je zdaj takšna odločitev, potem pa korak naprej. To je edino, kar lahko v tem trenutku naredimo. Če bomo pa danes rekli, mi tega sklepa ne potrdimo, pa to pomeni, tako je rekel županja, 400.000 €. To bomo pač nekje druge morali to nekaj prečrtati. Hvala za besedo. Andrej Lazar, potem pa ravnateljica. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Torej, se absolutno nagibam k temu, da podprem predlagane sklepe in sicer z enostavnega razloga, ker alternativa je praktično padec v celoti na mestno občino, kot je že Boštjan povedal, hkrati se strinjam s tem sanacijskim programom. Želim samo poudariti predlaganim sanacijskim programom. Želim samo poudariti, da je letošnje leto ekstremno občutljivo za kakršnekoli sistemske spremembe. Moramo vedeti, da bodo izpadi, recimo se sam srečujem s tem, kadrovski izpadi zaradi bolezni bodo enormni, pa ne govorim samo o COVID-u, govorim tudi o drugih sočasnih virozah. Vemo, da so akutne bolezni v vrtcih, v porastu, zmeraj v določenih obdobjih in zdaj je to
močno eskalira, ljudje čakajo na izvide teh brisov, potem so tudi družinski člani oboleli. V glavnem, pričakovani spadi so sigurno kadrovski, so veliki. Prav tako nekateri ukrepi, ki so se zdeli samoumevni v nekem drugem času, kot je recimo prehajanje iz oddelka v oddelek, so zdaj visoko problematični in neizvedljivi. Morate vedeti, da že sedaj so te majhne ranljive skupine, so skupaj, vsi se bojimo na nek način okužb, sedaj da bi se mešali različni oddelki med sabo, v tem danem trenutku absolutno ne pride v poštev. Torej, ta fleksibilnost, ki je bila prej, recimo, bom rekel, vseh teh letih, ne, rak rana, pa ti vpisi, pa vse skupaj, so v letošnjem letu mogoče neka prednost vrtca Ptuj, ravno zaradi tega, da je to nek odličen servis v teh težkih časih glede varovanja otrok, pa potem omogočanja ljudem, da normalno pridejo in se vračajo z dela. Tako da ja, jaz predlagam, da letos sprejmemo vse te zadeve in da se tudi naredi nek plan za naprej. Sigurno so potrebne spremembe, se s tem vrtcom se ukvarjamo že leta, že več mandatov, največ smo se verjetno začeli ukvarjati v prejšnjem, pa zdaj se to nekako nadaljuje, ampak rad bi upozoril vse kolege, da spremembe v letošnjem letu sistemske, pomembne, so zelo problematične. Hvala. Hvala. Ravnateljica. Dobar dan. Se zahvaljujem za besedo in vas vse lepo pozdravljam. Torej, problem, kot ga vi imenujete, je zagotovo kompleksen. Ampak jaz bi rada najprej poudarila, vrtec Ptuj ali pa vsi vrtci smo v osnovi ustanovljeni za to, da izvajamo vzgojno-izobraževalni program za predšolske otroke in da torej pomagamo mladim družinam pri vzgoji otrok. Tudi jaz si zelo želim, da bi mesto Ptuj bilo prijazno mladim družinam in da bi torej lahko omogočili vključitev vsem otrokom oziroma da bi omogočili vključitev, katerih starši to potrebujejo. Dejstvo je, da vključitev v vrtec izpolnjuje osnovni pogoj, to je starost otroka 11 mesecev. Mi sicer v vrtcu izvedemo centralni vpis in na osnovi centralnega vpisa, ki smo ga letos izvedli meseca aprila, smo potem tudi podali predlog strukture in števila oddelkov, ki ste ga sprejeli meseca julija. Zaradi izpisov in zaradi tega, ker so se nekateri starši tudi zaradi nove situacije, zaradi COVID, torej odločili in otroke izpisali tudi iz oddelkov drugega starostnega obdobja, nekateri starši niso vključili otrok, torej niti niso pristopili, podpisali pogodb v oddelke prvega starostnega obdobja, smo potem predlagali novi predlog strukture in števila oddelkov, zato ker je, tako kot je že povedala županja, število nezasedenih mest oziroma predlagano, nasprejeto število oddelkov potem potrebno poravnati. Ves čas si prizadevamo, da bi delo optimizirali. Ves čas poslušamo očitke, ampak dejstvo je, da smo javni zavod in da zakonodaja strukturo oddelkov, število oddelkov in na osnovi tega potem tudi sprejeto sistemizacijo in financiranje zelo jasno opredeljuje. In ne moremo si izmišljevati in otrok kar tako premeščati, seveda pa lahko z nekaterimi mehanizmi, kot je spremljanje poslovalnega časa, vplivamo na to, da resnično optimalno oblikujemo oddelke. In predlog v letnem delovnem načrtu o poslovalnem času je na osnovi, je torej vedno podan na osnovi spremljanja prisotnosti otrok. Pustimo situacijo, ki je sedaj izjemna. Hvala gospod Lazar, da ste na to upozorili, ampak mi se danes pogovarjamo o situaciji, torej, ko so normalni pogoji in spremljanje in torej, kadar so otroci prihajajo lahko v vrtec v poslovalnem času 10 ur pa pol, zaradi tega, ker starši to potrebujajo. To pomeni, da večina staršev ali pa starši torej delajo v razponu od pol šeste, šeste ali pa pol sedme ure naprej. In seveda potem se na enak način v tistem deležu tudi vrtci zapirajo. Starše prosimo,
tudi sedaj, ko je ta izjemna situacija, da ne bi prihajalo do tega združevanja, ampak vedno torej tudi ne moremo tega omogočati. Kaj se tiče optimizacije dela in tega, da bi zmanjševali stroške, ves čas poslušamo ali pa smo dobili navodilo, da moramo v oddelkih upoštevati fleksibilni normativ samo v tistih oddelkih, kjer je to nujno potrebno oziroma v tej situaciji, v tem trenutku pomeni to, da tam, kjer so zdaj nezasedena mesta, imamo za ta nezasedena mesta že nove vloge. Mi imamo zdaj od meseca novembra naprej trenutno že 43 vlog, torej otrok, ki še v tem trenutku ne izpolnjujejo pogoja starosti 11 mesecev in bomo jih od 1. novembra torej naprej vključevali. Od teh 43 staršev otrok je 34 otrok iz mestne občine Ptuj. Po pravilniku vpisu v vrtec Ptuj imajo prednost pri vpisu otroci iz mestne občine Ptuj in so tudi po točkovniku više uvrščeni. Kar se tiče optimalne organizacije dela in tega, kar je torej v sistemizaciji predlagano. Sistemizacija, predlog sistemizacije, ki ste ga dobili, je resnično podrobno obrazložen in za vsako delovno mesto v procentih. Na koncu je to matematičen izračun, ampak po tem matematičnem skupnem izračunu moramo mi zaposlene razdeliti na 11 lokacij, uprava vrtca je 12. lokacija. Torej v vrtcu skrbimo za 888 otrok. In če bi gledali po čistem matematičnem izračunu, pomeni, da bi mi dobesedno včasih mogli kakšno delavko razrezati, da bi jo glede na proces dela lahko dali. In zaradi tega prihaja do zaokreževanja in v lanskem letu je bil torej tudi predlog, ker imamo visok delež bolniških odsotnosti, je revizorka, ki je sodelovala pri pripravi sistemizacije, predlagala, da se sistemizirajo ta delovna mesta. V primeru, da se ta delovna mesta ne sistemizirajo, je še vedno torej tudi je potrebno nameniti posebna sredstva pod ostale stroške dela, s katerimi lahko krijemo nadomeščanja do 30 dni. Teh sredstev zdaj trenutno nimamo v štetih. Kaj se tiče še ostalih optimizacije in torej tega, da poskušamo vplivati, da bi zadržali ceno, je to, da ves čas torej resnično nižamo število zaposlenih in sledimo temu matematičnemu izračunu, ampak moramo izhajati iz tega, da je v enotah potrebno delo organizirati tako, da lahko zagotovimo izvedbo programa in da lahko zagotovimo varstvo otrok. Jaz nikakor ne morem zagotavljati, da bomo lahko zagotavljali varstvo otrok, kajti tako, kot sem povedala, gre samo za drugačno terminologijo, dejansko pa govorimo o delavcih za poslovalni čas in nadomeščanje bolniških. In v primerjavi s preteklimi leti nižamo delež teh delavcev iz 10,69 na 6 delovnih mest. Potem smo za to, da bi zaščitili ceno, že pred dvema letoma ukinili dva obogatitvena programa, ples in glasba. Ostajata samo še dva, torej zgodnje učenje, nemščina in angleščina. Potem smo za to, da bi znižali stroške, se dogovorili z občinami zavezankami, ki prihajajo, odkoder prihajajo otroci, ki so vključeni v razvojni oddelek, da torej sofinancirajo nezasedena mesta. Hkrati smo tudi znižali delež delavke, ki izvajajo program v bolnišničnem oddelku. Ves čas, torej zdaj, v tej situaciji seveda temu ne moremo slediti, ampak zagotovo, če bi bile normalni pogoji, bi optimizirali delo tudi na ta način, da bi torej združevali oddelke čim bolj. Ravno danes sem poslala en dopis vsem vzgojiteljicam in
pomočnicam, da naj poskušajo torej čim manj združevati, zato da zaščitimo zdravje otrok. Ampak vemo, da je zdaj čisto drugačna situacija. Torej, gospod Čalan je povedal, ceno lahko zaščitimo z najvišjim normativnim številom. To pomeni, in to mislim, da je bilo tudi 2012. Na ta način tudi sprejeto, torej, da se je fleksibilni normativ avtomatsko štel plus 2 v vseh oddelkih, zato da je to normativno število bilo čim višje. V predlogu cene govorimo, torej, zakaj smo morali predlog cene sedaj posredovati, ker smo prišli do situacije, ko je dejansko poslovanje vrtca ogroženo. Na to, da se bo element cene, strošek dela, bistveno spremenil 1. septembra, smo opozarjali že na začetku leta, ampak je bil dogovor, da poskušamo torej, kolikor se bo le dalo zdržati, ko bomo pa prišli do situacije, pa potem tudi jasno povedati, da pa zdaj več ne gre. Zgodil pa se še nam je 1. septembra en drugi moment in to je to, da torej imamo vključenih 80 manj otrok, kot pa jih je upoštevano v sprejeti ceni. In to pomeni, cena, ki smo jo sprejeli na začetku leta 2019, je zračunana na 968 otrok, sedaj pa je normativno število 888 otrok. Torej, najvišja sprememba se je zgodila pri elementu cene pri strošku dela in za primerjavo z drugimi vrtci je vedno treba upoštevati napredovalna obdobja, delovno dobo. Delovna doba naših zaposlenih je v povprečju 21 let. Povprečna starost naših zaposlenih je 45 let in pol. Povprečni razred doseženih napredovanj in teh najvišjih plačnih razredov vzgojiteljice je 40. plačni razred. Res je na to, da strokovni delavci napredujejo v nazive, dejansko ravnatelj ne more vplivati oziroma jaz kot dober vodja si želim, da ljudje dobro delajo, da vlagajo v svoje znanje in napredovanje v strokovni naziv je zagotovo povezano tudi z tem, z dodatnim strokovnim delom. Kar se tiče zaščite cene, smo torej poskušali in nismo dvignili nič elementa materialnih stroškov in storitev, dejansko smo ga nižali smo ga na postavkah rednega vzdrževanja, potrošnega materiala, pisarniškega materiala, svetovalnih storitev in didaktike. To pomeni, da je v predlagani ceni za 0,32 centa še nižje, kot pa so torej ti stroški na otroka mesečno, kot pa v veljavni ceni. Potem strošek prehrane ostaja evro 50 za otroka, to pomeni okrog 31 evrov na mesec. Zračunajte si, kako lahko nudimo kakovostno hrano otrokom za 31 evrov na mesec. Jaz si res želim, da bi skupaj z vami izbirali odločitve, da tudi v tem konstruktivnem pogovoru mogoče najdemo kakšne rešitve, ampak dejstvo je, da na nekatere stvari ne morete vplivati ne vi, niti jaz. Kajti zakonodaja jasno predpisuje, kako je določena metodologija, kako se določa cena in na to, da seveda je osnova pri vsem tem, kar sproži kasneje pri vrtcu, je število otrok, to pa mogoče lahko vplivate, da bomo torej postali mladim družinam čim bolj prijazna občina in to pomeni, da se bo posledično tudi število otrok, da bo torej naraščalo, ne pa padalo, čemur smo priča v zadnjih letih. Hvala lepa. Hvala. Želi še kdo? Milan Klemenc, Majda, Marta, potem Janez. Hvala lepa.
Kolegi, kolegice, če se spomnite, sem prej pri rebalansu omenil neke zadeve. Jasno sem povedal, da bo določene zadeve lahko počakajo, ki so že 100 let čakali, bo pa še počakali kako leto. To so deleži, ki te lahko pridobimo nekaj sredstev, kateri lahko namenimo za vrtec. Ne govorim to, da mora biti to v nedogled, ampak govorim o tem, da ta trenutek z, kako rečemo, razbremenimo po eni strani vrtec, po drugi strani pa tudi starše. Res bo rečeno, spet je šlo na pleče proračuna, drži, ampak tudi na pleče proračuna bo dejansko šlo, potem tudi socijala, ki nas bo koštala, tistega, kar zdaj ta trenutek ne vidimo. In kolega Štefan, ko si že prej omenil, da bomo vozili otroke v druge vrtce, ne, za to namenjamo 145 000 evrov. Vsako leto proračunu, da damo, plačujemo drugim občinom vrtce, samo toliko za intermece. No, samo to zdaj, Milan, to je pa treba poudariti. Če mi cene ne dvignemo, pomeni, da bo mestni proračun, torej proračun mestne občine Ptuj, plačeval tudi delež države, delež drugih občin, delež svoj normalno in delež staršev. Torej tudi državo in druge občine bomo sofinancirali. In to je bilo jasno izpostavljeno na delovnem sestanku. In to nas bo stalo 400 000 evrov. Vkolikor smo rekli, dvignemo ceno, pomeni, da bo država in druge občine plačala svoj delež, mi bi se pa odločili financirati v celoti dvig cene za občane mestne občine Ptuj, bi pa to stalo 280 000 evrov. To smo vas jasno opozorili. Torej, če cena pade, pomeni, da bo občinski proračun, pogojno rečeno, oškodovan za 400 000 evrov, ker niti država, niti ostale občine ne bodo rable plačati svojega deleža, ki ga plačujejo glede na strukturo cene. Samo to opozarjam in takrat na delovnem sestanku smo se odločili, da bomo sofinancirali dvig cene za ptujske otroke v višini 25%, kar je upoštevano v predlogu sklepa in predlogu cene. Samo toliko, da opozorim, da se vemo, o čem se pogovarjamo. Ja, pogovarjali smo se tudi med drugim tudi v višini podražitve. Imeli smo štiri opcije na mizah, ja tako? Štiri različne variante. Ja, takrat, ko smo imeli delovni sestanek, nobeden ni nam predstavil tabele po razredih, nobeden. A drugi dan smo pa trenutku lahko imeli. Zakaj takrat nismo imeli? Ko smo takrat sprejemali odločitev, da bomo dali 25%, takrat bi mogli to imeti in takrat bi lahko še verodostojno sprejemali neko odločitev, ki je danes na naših plečih in bo na nas tisto, a bomo dali po proračunu, a bomo dali po starši. Jaz vam samo govorim, da boste plačevali tudi to, kar je obvezano plača država. Jaz, da moramo 400 000 evrov dati. Ja, ne govorimo 400. To pomeni zdaj... Ne govorimo 400 000, županja. Ne govorimo 400 000 evrov. Če cena pade, govorimo o 400 000 evrov. Ne govorimo o 400 000 evrov. Jaz govorim o povišanju našega deleža v razmerju 25% deleža dviga. To jaz govorim. Torej bi ti predlagal višji sorazmerni del, ampak pol moraš ceno podpreti, ne pa da jo zavrneš. Ker zavrnitev cene pomeni 400 000 evrov. Bomo pa pri proračunu, ki bo čez mesec dni, kaj zdaj? Bomo pa nekako bomo mogli natrešiti vsake vremena. Mi že danes, ker nismo cene prej dvignili, ker je to prišlo do zdaj, danes oziroma vsak mesec do uveljavitve nove cene plačujemo 33 000 evrov minusa. To pomeni, da smo zdaj trenutno v minusu 66 000 evrov. Vsak nadaljni mesec, ko odlagamo sprejem cene, bo dodal 33 000 evrov na minus vrtca, ki ga bomo kot ustanoviteljica plačali mi. Samo to. To so pač dejstva, o katerih je treba biti seznanjen, preden se odločamo. Dejstvo je, da stanje je zatečeno, dejstvo je, da s tem ni nihče zadovoljen, dejstvo je, da se že zadnja 3 leta pogovarjamo o neki racionalizaciji. Jaz pozdravljam korak, ki ga je naredila ravnateljica in zmanjšuje delovno silo za 7 tisti, ki se upokojujejo. To je mehki način. Treba je tudi vedeti, da v skladu z če gremo sistem, pač odpuščati ljudi, bomo mogli pripraviti v skladu z vzgojo in izobraževanjem seznam presežnih delavcev. Tu je treba vedeti, da bojo po točkah padli noter najmlajši ljudje, ki imajo najmanj delovne dobe, ki imajo pred sabo še vse, ki so tudi na višku svoje energije, ki jih imajo otroci tudi ponavadi najrajši, ki se z njimi najbolj ukvarjajo. Torej bomo te mlade postavili na cesto. Pol se vprašamo, če smo spet, ali bomo šli v mehko odlivanje in upokojevanje tisti, ki se imajo pač pogoje izpokojnjene, zato da ohranjamo mlade, ki so na vrhuncu moči v zaposlitvah. Treba je preveriti vse enote, v kakšnem stanju so, kakšne investicije so potrebne, ali se glede na število otrok, ki jih imamo predvideno v naslednjih letih, lahko kera enota zapre. Rekli smo tudi, da bomo preselili upravo, da bomo s tem prišparali, morali bomo pogledati delovni čas, treba je tudi staršem povedati, da vsake pol ure, ki jo imajo na razpolago prej ali kasneje, jih stane. Jaz dvomim, da to starši danes vejo, da jih to stane. To je pač neka
pa niti ne pravica, ampak pač nekaj, kar so navajeni, pa niti ne vejo, da vse to plačujejo, ampak vse to je delovna sila, ki se plačuje. Vsaka ura delovna se plača. In tudi tam, ko je otvoritev pač odprt vrtec 10 ur pa pol, se plača 10 ur pa pol. Če bi bil odprt 8 ur, bi imeli enega, pa je to to. Kak imamo več kot 8 ur, rabiš dodatno delovno silo. Ne? To so pač take. Je pa dejstvo, da je metodologija vrtca zelo kompleksna, da dejansko ljudi ne moramo rezati na četrtinke, pa zagotavljati take sočasnosti, ni enostavno. In zato jaz predlagam, da naredimo delovno skupino svetnikov, ki bodo se s tem poglobljeno skupaj z upravo ukvarjali. Jaz verjamem, da bo vrtec pri tem aktivno sodeloval in da res pogledamo, ki so tiste rezerve, ki jih lahko do naslednjega leta najdemo. Se pa strinjam, en vpis, tako kot v vseh drugih občinah, centralni vpis, da se takrat naredi, da se ve, Vedno še bo kak je odliv, starši si premišljajo sem tja, ampak pri vpisu potem pa mi garantiramo celo leto vključevanje, kar ni isto. Vpis je enkrat, vključuje se pa ti takrat, ko dopolni starost, da se lahko otrok vključi. Lahko še povem? Ja, izvolim. Hvala. Smisla ne prišel do besede. O, vse več govoriš, ko jaz danes. No, hočeš jaz to povedati, da mi bomo mogli svoj delež, tisti procentovalni, nekako spremeniti, če želimo to ceno potrditi. Staršom zmanjšati breme, povedal sem, v katerih delih se da to narediti, nakazal sem in takrat lahko nekako pridemo skupaj. Če bom pa kratko malo rekli res, stop, to je to, 10-15 evrov na eni položnici zraven super, enkratno. 9,78 evrov je ja, 35% razred, bla, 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 ker, ja, tisti, ker razhaja za 2000 otrok v celi Sloveniji. Ne, tisti, ki jih je največ. V celi Sloveniji je 2000 otrok med višim. Statistika je vedno popreče, ki ne zajame vsega, je neka Županja, zlata sredina. Županja, sem si pridobil podatke, v katerih je 2000 otrok je razlike. 9,78 je poprečni dvig na položnico, ja. Samo toliko govorimo. Ja, ker govorimo o 35, v petem razredu govorimo. Govorimo o statistiki. Ja, dobro. Marta, pride. Potem pa Janez. Hvala za besedo. Zdaj sem kar precej časa mogla čakati, da sem prišla do nje, pa vseeno bom svoje mnenje povedala. Ceno apsolutno moramo potrditi, mislim, da nam je to vsem jasno. Zamerim pa, gospe ravnateljici, da nekak noče pripraviti tega, kar bomo verjetno mogli zahtevati. Zahtevam tudi ta dopis oziroma obžalujem, pa jezna sem bila, ko sem videla informacijo, dopis, da dela 20% oziroma 20 tisoč evrov izgube. To nam je zatajila do poslednjega trenutka, ko treba potrditi ceno. Ne? In to ni fair odnos, to naj sprejme kot očitek. Pa še nekaj, mi smo že meseca januarja enkrat ceno dvigovali. Ne? To je zdaj drugi dvig cene v istem letu. In ne vem, če bomo... Ne, ceno smo dvigovali 2019. Februar 2019. Ne vem, jaz smo... Ja, februar 2019 je bila cena. Jaz sem še včeraj čitala, pa smo dvigovali eno ceno, potrjevali januarja 19. ali 29. Ne. Januarja. Nema veze, vse zdaj... Sistemizacijo verjetno ne, pa cene ne. Ceno smo takrat, zdaj ni važno. No, pa kakorkoli že da je, ne, pa pustimo zdaj varuške, pa vzgojiteljice, pa tak naprej, pa tiste na rezervi za nadomeščanje. Ampak mislim, da tudi znotraj ostalega kadra bi se našle rezerve. Tam sem jaz preštela 18 kuharjev. Ali je res to normativ, da mora biti toliko ljudi in pomočnikov kuharjev? Trije hišniki, potem imamo trikrat organizatorje dela, enkrat organizatorja prehrane, pa organizatorja svetovalcev, pa kaj, vem, kaj vse, ne. Mislim, da bi tam mogla pa dve pomočnici, ne vem, če je to tak nujno, kadrovnik, kaj je taka fluktuacija, da rabite kadrovnika za 8 ur med zaposlenimi. Vete, če bi to bila gospodarska družba, bi hitro našli rezerve. Če bi šlo za preživetje. To je moje mnenje, pa mislim, da si, jaz pač iz gospodarstva prihajam, pa vedno čez to gledam, pa gledam tudi to, da podražitev položnice, pa dvig cene, tudi ni prijazno mesto za mlade družine, ne? To ni prijazna gesta, to je groba gesta, ne? Jaz sem bila mama samohranilka, pa vem, kako težko mi je bilo plačati. Zato razumem mlade družine zdaj, ne? Hvala. Hvala. Janez? Hvala za besedo. Čisto na kratko, k vsemu povedanemu bi rekel, da prvenstveno se treba zahvaliti
tako na občini, tako vodstvo vrtca, da so vse te proučitve nekako prišle v eno simbiozo tega, kar pač imamo danes v teh točkah za sprejet. In mislim, da bomo s tem, ko smo našli to rešitev za to subvencionirano prispevek zraven, se ne želimo, s tem hočemo dokazati, da ne želimo s tem kratiti in manjšati standarda vrtca in samim najmlajšim otrokom, tako da sem za te sklepe, ki so pred nami, in mislim, da rešitve pa naj se iščejo, če res so še kje v bodoče. Hvala. Hvala. Želi še kdo, če ne damo besedo ravnateljici? Ok, ravnateljica. Hvala. Torej, jaz bi rada še enkrat poudarila. Predlog sistemizacije je pripravljen na osnovi pravilnika o normativih za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje. In nobeno delovno mesto ni izmišljeno, ampak je jasno izračunano glede na število otrok, na število oddelkov in enako pripravljeno kot v vseh ostalih vzgojno-izobraževalnih zavodih. In pod ta predlog sem se torej jaz podpisala in s tem tudi jamčim, da je z razpoložljivim kadrom možno izvesti program. Če vi menite, da se lahko optimizira, da se treba krčiti, boste se vi pod to podpisali. Jaz se pod to ne podpišem, zato ker enostavno ni možno izvajati programa in ni možno poskrbeti za varnost otrok. Hvala, Bojan Pahor. Še kdo? Hvala za besedo. Štefan, potem. Torej, vsekakor podpiramo predlog, ki je danes na mizi, zato ker verjamemo, da je to v tem trenutku najboljša možna rešitev, ki pa ni idealna. In to, kar je zdaj nazadnje komentirala gospa ravnateljica in zato sem se tudi oglasil, je pravzaprav to, kar je predlagala tudi županja in o čemer smo razpravljali tudi na odboru za gospodarstvo. Pričakujemo, da bomo ob času od zdaj do naslednjega pisnega leta dobili skupaj z delovno skupino, o kateri je govorila županja, in konkreten sanacijski program, ki bo upošteval vse omejitve, vse standarde, vse pravilnike in ki bo šel v smeri, da bo za vsakega otroka iz mestne občine Ptuj poskrbljeno, da bodo primerno razporejeni v ustrezne enote, da bodo te enote napolnjene do optimalnega števila, kar ni nujno minimalno, pa tudi ne maksimalno, če to, za to obstaja razlog, da bo pri tem potrebno upoštevati fleksibilen delovni čas, da mogoče ne bodo vsi vrtci odprti več 10 ur, ampak da jih bo mogoče odprti 10 ur samo nekaj, da ne bodo vsi vrtci odprti od pol šestih zjutraj, ampak da bodo mogoče nekateri ob osmih, da bo mogoče kak vrtec dlje odprt popovdne, pa bodo zato drugi imeli skratka optimiran delovni čas. Vse z namenom, da končno enkrat pridemo do optimalnega števila mest, ki jih potrebujemo za otroke v mestni občini Ptuj, in s tem zvezi seveda tudi ustrezno sistemizacijo delovnih mest in število zaposlenih. In ko se bo pokazali te številke, ko bomo videli, pri čem smo, potem bomo razmišljali seveda tudi o drugih ukrepih, oziroma direktorica bo o tem morala razmišljati, na kakšen način bodo tisti, ki bodo, verjamem, da tudi še kakšen presežni zaposleni, ne, na kakšen način bomo reševali potem to problematiko. Ampak v vsakem primeru predlagam, da še enkrat razmislimo o tem, kaj smo se pogovarjali zadnjič na delovnem sestanku, da ugotovimo, da je v tem trenutku 25% subvencija, ki jo dobijo otroci, tisto, kar smo se dogovorili, in da tale predlog je danes na mizi podpremo. Hvala. Štefan Čelan.
Ja samo na kratko za konec, gledajte, jaz bi res predlagal, preden se lotimo temeljite razprave, da vsi tisti, ki bi radi o tem temeljito razpravljali, preberite si zelo dobro zakon, preberite si pravilnik, preberite si vse metodologije. In tu se našo delo začne in konča. In ko bomo mi ugotovili, da v zakonu nekaj ni v redu, ne, potem pač gremo preko poslancev, pa ne vem preko koga in zahtevamo spremembo zakonskega določila, ker je butasto. Vam bo povedal samo en primer, ki smo ga v preteklosti izborili, to so torej dodatni normativi. Ne, v Ljubljani so akademiki pisali zakon in so ugotovili, da mora imeti vrtec, ravnateljica popravite, ne vem koliko, iz koliko zelenih površin na koliko, kar bi pomenilo, da bi mi na Ptuju morali zgraditi, ne vem, štiri enote, tako je zraven. In to fizično ni bilo mogoče narediti, zato smo preko skupnosti občin Slovenije in preko združen pritisli na zakonodajalca in zakonodajalec je takrat omogočil, da se lokalna skupnost, glede na prostorsko stisko, lahko sama odloči in lahko sam neko delek poveča, zdaj bom rekel, ne vem, pri najmanjših, za dva, iz 12 na 2. To je bilo čisto politično delo, ki smo ga takrat pač uspeli doseči. In torej, kar mi lahko delamo, delamo v tej smeri, kar nam kot politikom ali pa politični oblasti lahko pomaga. Se pravi, spreminjati pravilnike, spreminjati zakonodajo in tako dalje. Če se seveda čuti, bom zato tak daleč kompetentni. Jaz bom težko rekel, ne, ali pa bom težko zagovarjal stališče, da si ravno sam šel skozi šolski sistem, kjer nas je bilo v prvem razredu 36. Danes, če boste vi rekli, da je normalno, da je 36 otrok v prvem razredu, hitro boste Ormož 1D, tista hiša prva, desno, gori v Ormožu, takoj vas bodo tja poslali. Vsa stroka okoli tega. In zdaj torej, ali smo mi res tak daleč kompetentni, da bomo te zgodbe na taki način spreminjali, ne vem, evo, tisti kolegi in kolegice, ki bi radi to naredili, javite se v to delovno skupino, preštudirajte si to zakonodajo pa pravilnike, pa župani, pripravite strokovne predloge, ki jih bo posredovala na tri občinska združenja. ZOS, ZMOS, SOS ali kaj še, se ne. Ne? Pa bomo videli, kaj bo zakonodajalec na to naredil. Ker definitivno ravnateljica za svojo zgodbo, tako kot jo ima danes, ne, enostavno ne more nič kaj veliko mimo predpisa narediti, da ne bo šla kazensko in materialno odgovarjati za napake, ki jih naredila mimo zakona pa mimo pravilnika. Saj si tega ne more sama izmišljevati, enostavno. Hvala. Hvala. Želi še kdo? Ugotavljam, da ne. Torej bomo zdaj prešli kar na glasovanje o naslednjih točkah, torej 90 in 11. Najprej glasujemo o predlogu sklepa k 9. točki. Mestni svet mestne občine Ptuj sprejme predlog sklepa o spremembi sklepa o izdaji soglasja k vrsti in številu oddelkov ter število otrok v oddelki vrtcu Ptuj za šolsko leto 2021 predloženem besedilu. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Glasujemo o sklepu k 10. točki. Mestni svet mestne občine Ptuj sprejme predlog sklepa o soglasju k sistemizaciji delovnih mest v vrtcu Ptuj za šolsko leto 2021 predloženem besedilu. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Glasujemo o sklepu pri 11. točki. To je mestni svet mestne občine Ptuj sprejme predlog sklepa o uskladitvi cen programov predšolske vzgoje vrtcu Ptuj v čistopisu z dne 16.10.2020. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. In glasujemo še o 12. točki, torej sklep k 12. točki, ki se glasi mestni svet mestne občine Ptuj, sprejme predlog sklepa o določitvi najmanjšega števila otrok, ko je vrtec dolžan začeti oziroma končati poslovalni čas vrtca predloženem besedilu. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo.
Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Hvala lepa, ravnateljica. Prehajamo na 13. točko dnevnega reda. To je predlog sklepa o spremembi sklepa o sprejemu cenika uporabe in načinu oddajanja šolskih telovadnic osnovnih šol mestne občine Ptuj. Odbor za družbene dejavnosti in odbor za finance soglasno podpirata predlog sklepa. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa, naj nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Zato zaključujem in dajem prebrani predlog sklepa na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno oziroma z večino glasov sprejel predlagani sklep. Prihajamo na 14. točko dnevnega reda, to je predlog sklepa pod A investicijskega programa IP ureditev površin za kolesarje na Rogozniški cesti in pod B spremembe NRP, torej načrta razvojnega programa ureditev površin za kolesarje na Rogozniški cesti. Morebitna razprava bo opravljena skupaj, glasovali bomo pa vsaki po točki posebej. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, torej dajem najprej na glasovanje točko A, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. In še točka B. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. 15. točka dnevnega reda, to je predlog sklepa o ugotovitvi javne koristi zaradi interesa odkupa oziroma razlastitve zemljišč za potrebe izgradnje nove cestne povezave iz Slovensko-Goriške ceste do območja OPPN LV20. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpira predlog sklepa. Kot predlagateljica gradiva zaradi redakcijskega popravka predlaga mestnemu svetu sprejem predlog sklepa v čistopisu, ki je bil dne 16.10. objavljen na občinski spletni strani in portalu Svetniki. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa v čistopisu, naj nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato dajem predlog sklepa na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet soglasno sprejel predlagani sklep. Prehajamo na 16. točko dnevnega reda, to je predlog sklepa o prodaji nepremičnin katastrska občina 400 Ptuj parcele 1880/4, 1881/4 in 1883/7. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpirajo predlog sklepa. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, torej dajem predlog sklepa na glasovanje, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. 17. točka dnevnega reda, predlog sklepa o prodaji poslovnega prostora mestni trg 3, Ptuj, katastrska občina 400, Ptuj, stavba 30-14, del stavbe 3. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo soglasno podpira predlog sklepa. Odbor za gospodarstvo z večino glasov podpira predlog sklepa. Odbor za finance obravnava predlog sklepa in z večino glasov zavrnil predlog povišanja izhodiščne vrednosti nepremičnine na 34.860 € oziroma 700 € na kvadratni meter. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo. Želi kdo razpravljati? Rajko Fajt. Ja, tako je bilo tudi na odborih postavljeno, pač note naše srednje skupine se nam zdi, da je to 500 € po kvadratnem metru, sicer cenilec, verjetno uradni je to cenito upravil, ampak mi ocenjujemo, da je to je eminentni del Ptuja, ne? Slovenski trg, ja, mislim slovenski mestni trg in se nam zdi, da je ta izklicna cena, čeprav to izklicna cena seveda postavljena prenizko, zato predlagamo, da se še upravi enkrat cenitev.
To smo že v preteklosti v mestnem svetu se že zgodilo, pa se potem izkazalo, da so bile cenitve drugega cenilca višje. Redo. Torej, predlagam, da glasujemo o tem predlogu proceduralnem, če se strinjate z tem glasovanjem, čeprav ni sklepa pripravljenega. No? Zdaj, če ima kdo zadržek tega? Da glasujemo o tem, če se še da enkrat cenitev nared. Torej, glasujemo o tem predlogu SDS-a. Koliko so? 150 evrov. Torej, zdaj bi dali pol na glasovanje, da se ponovno opravi cenitev, ampak potem verjetno tudi pričakujete, da najdemo drugega cenilca. Ne? Čeprav dejstvo je, da pač na dražbi se itak cena lahko dvigne. Ne? Lahko se pa tudi drugače odločimo, pa glasujemo mogoče še enkrat o predlogu odbora za finance, čeprav tam bil zavrnjen. Če bo zdaj ta predlog potrjen, potem tak ne bomo. Drugače bomo pa alternativno glasovali, če se zavrnemo, pa glasovali v sklepu. Ne? Ja, ja, če ta cenitev nova ne gre skozi, če to zavrnjam, potem glasujemo o predlogu sklepa, kot je bil pripravljen. Ok, dobro, torej glasujemo o tem predlogu, da damo na novo cenitev. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Okay, torej je 13-13, kar pomeni, da je predlog padel. Tako, zato glasujemo zdaj o originalnem predlogu. To pomeni, da glasujemo, da se opravi prodaja glede na cenilno poročilo, kot je bilo pripravljeno v izhodišče. Torej, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov sprejel predlagani sklep. Prehajamo na 18. točko dnevnega reda, to so volitve imenovanja. Pod A imamo predlog sklepa o določitvi kandidatov za sodnike porotnike okrožnega sodišča na Ptuju z območja mestne občine Ptuj. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja oblikovala predlog sklepa o določitvi Milana Petka, Franja Rozmana, Olge Ferčič, Branka Štumbergera, Janeza Rožmarina, Draga Čimoviča Svenška, Gorazda Šketa, Mirka Vambergera, Tanja Nikolovski, Feliksa Cafute, Žarka Markoviča in Marte Tušek za kandidate za sodnike porotnika okrožnega sodišča na Ptuju z območja mestne občine Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti k besedilu predloga sklepa nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga po obravnavi sprejme. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato dajem sklep na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet za večino glasov sprejel predlagani sklep. Potem imamo pod točko B predlog sklepa o soglasju k imenovanju direktorice javnega zavoda Zdravstveni dom Ptuj. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja oblikovala predlog sklepa o soglasju k imenovanju Metke Pete Kuhan za direktorico javnega zavoda Zdravstveni dom Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti k besedilu predlogu sklepa nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga po obravnavi sprejme. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato glasujemo o predlogu sklepa. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet za večino glasov sprejel predlagani sklep. Iskrene čestitke kolegica Metka Pete Kuhan in uspešno delo tudi v bodoče. Viš, pa te je COVID rešil, ne rajš dati za rundo, ker ne moreš. Soglasje še morajo ostale občine, da? Ja, soglasje še bojo seveda ostale občine, ampak ne dvomim, da je bila čestitka na mesto. Prehajamo na 19. točko dnevnega reda, to so informacije. Pod A imate dokončno poročilo nadzornega odbora glede izvedbe izgradnje sekundarne fekalne kanalizacije.
Pristojni odbori ste se z informacijo seznanili. Druge informacije, 20. redna seja bo v skladu s terminskim planom potekala ponedeljek 16. novembra, predvidoma preko Zooma, tako da prosim, bodite dosegljivi, da bomo še malo testirali zadeve, predvsem glasovanja moramo testirati. Kar se tiče mestne uprave, smo že povedali, da prehajamo na drugačen način dela, tudi zaprti bomo za stranke, bomo pa dosegljivi po elektronsko in seveda po telefonu. Jaz vam želim čim več zdravja, čim manj napetosti, pa ostanite zdravi do naslednjič, ko se bomo lahko družili. Hvala lepa za danes.